In s tem tudi začenjamo podcast. A ti deževen dan, poslušam dvokorak odletim, dalec stran čez pretekle dni. Matko vergla in til spet govori, da se bim, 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 Kje ste, Džejo Ninja, Napolitanke, 107. epizoda podcasta Dvokorak. Oh, wow. Kje ste, Napolitankica? Ninja Napolitanka je drugač odličen nickname za nekoga. Kje si Ninja Napolitanka, stari? En tak je malo bolj buc, oziroma jaz bi lahko bil. Ninja Napolitanka. Mene zelo veseli, da si se sam našel v tem. Tam, Kung Fu Panda. Niki Maner, jaz sem pa dal v svojem življenju česne. In je par ton. E, ima ta rada limonine napolitanke? Ne, ogabno. Uf, ogabe. Ogabon. Ti jih imaš, a? Ma ne vem, tako. Nisem ti jih imaš, a? Nisem jih ogabe. Ne, so pa grozne. Če vam pa možno zbrati napolitanke s temno čokolado, recimo. Temno čokolado. Vegane, na stari pa da ne meje. Ker vegan. Vam pa to vedno z veganstvom. Moram reči, da sem se bolj bal kakšne druge. Vsi vemo. Vsi vemo. Black. Black. Black on black Bentley. To je zelo dober komad od 50 centa, mislim da. Black on black Bentley. Čak, kaj že? Black on black Bentley, black on black crime, neki, neki. Black on black crime, je pol tudi... Ja. Ampak to je, ja. Pač iz njegove strani je to zelo politično korektno, ne? Najbrž, ja. A lahko gremo ven, prosim. 107. epizoda podcasta Dvokorak, drage dame in gospodje. Dobrodošli v naši družbi. Tilen Lamut, Matija Kosmač, Luka Šocin. Živ. Kako koketira. Nimam več idej, stari, kako za, za uvode in moram pač tudi s facialno, z mimiko obraza. Facialno mimiko. S facialno sposobnostjo moram tudi koketira. Tako. Ja, ti imaš kar nekaj facialnih kapacitet. Kaj hočeš imeti, da ima veliko faco? Jaz sem facialne kapacitete spet razumel na robe. No, verjamem, da imaš tudi te facijalne kapacitete. O, šit, stvari. Danes je dan, ko... Malo božičnega pudinga. Christmas pudding. Z okusom vanilije. Danes je dan, ker vem, da ne bom mogel ene stvari pravilno povedati. Ni za res. To je bilo hitro jasno. Ker sta me nasadila... pa smo spet tam. Ker sta me nasadila že prej, ko smo vstopili v ta fantastičen 386 studio z našim Kuzmo, za, kako bi rekel, za volanom tega podcasta, sta pogled, vsaka beseda, vsak medmet, ki sem ga izgovoril, je bilo že sprdancija, seveda, v prvi vrsti Matije Kosmača, ki preživlja abstinenčno krizo z... Ker abstinenčno krizo. Erdinger alkoholfrei. Oh, ja. Jaz sem pa rekel, da bom... Dry January prekinil samo 4. januarja, ker sta danes dva sodelavca imela rojstni dan in se mogo pač nazdraviti. Obene pa sem vedel, da tudi snemamo podcast, tako da Dry January se obeta. Moram pa reči, da mislim, da že 10 let nisem bil brez alkohola en mesec dni. To pa... O, res ako? Ja. Jaz sem pa že udaril ene par teh abstinenc. Jaz se spomnim enkrat na mojem rojstnem dnevu, si bil oktobra, si bil alkohol fraj. Ker je bilo tako oktober, ta star. Ja, matko ima enega... Se zato se zdaj januarja, zato ker pač vsi imajo januarja in je najlaže. A kupil si že fitness karto kakšno? Ne, malo tudi ne bom je, ker se mi zdi zguba denarja. Biceps, ne, stari, jaz v fitness pa... Dost lažji cel let, ne ogostilno, kot cel let v fitness, ne bom tako reči. To se pa absolutno strinjam. Meni je fitness neki najbolj ogaben... Ti se ne bi strinil, ne? Se pravi, ti greš lažje, ne greš celo leto v gostilno, ja. Kot da bi celo leto hodil na fitness. Stari. Da. V to ne verjamem. Fitness se preziram, stari. Ne, sem ne bi zdržal ne iti v gostilno. Ja, pa dobro, se bi ja, ga v parku se ne bi pil. Zdržal tudi vsak dan iti v fitness. Se bi ga na Jamaiki bi ga ja, pil, pizna. Ja, sej. Ne, mislim, jaz bi dost raj, oziroma lažje, šel v fitness vsak dan, oziroma
celo leto. Vse ga lahko, ne vem, v parku ga lahko enega rukneš. Sam pol je res, da folk hodi v tebe, dej nega gledat, mogoče te navprašu. Ja se samo sedeš na klopca v park, ne. Pa enega žližeš, pa gremo. Dobar, no, ni treba sam, lahko si v družbi. Ne? Zdaj že nisem več razumel, kako ga rukneš, ali rukneš pira. Zdaj to fitness ali gostilna. fanta, da smo res ložili vsak podcast, se nijaš. To je to. Ja, vsak ima pet minut sajta, ne? Vsak ima pet minut sajta, že nekaj snema. Ne, vse važno, da smo v peti sezoni kmetal zem. Kako ga je ušilil? Kmezl. No, dobro, stari, lej. Mislim. So ti imaš stari ful ušilj in mikrofon. Ja, ne, zato, ker ima narobe obrnenega. Narobe imam obrnenega, zato, ker če ga prav obrnem... Pa ful imaš ušiljenega. Malo imaš znucanga tle povrh. Danes pa homoerotična nagnjenja Matije Kosmača in Tilne Labuta. Silijo, vrejo na plano, kot gejzir. A si že videl gejzir v živo? Ne, nisem. To, ker to je dober. Mislim. Izbruh. Razum, se vemo, kje ne. Se vemo, kje sem ga videl. Ne. Ja, kje? V svoji spalnici, kva je zdaj? No, kva je zdaj? Čaka, pr sebe? Pr sebe. Tok daleč, ko ni treba iti, stari. Pr sebe. Ja, to, to. Vprašam, tvoja spalnica vsem, sliki, ki je zirjo premore. Oh, prostite. Ne, vse v redu. Imam pa zelo, zelo dobrega prijatelja, v bistvu najboljšega prijatelja, čigar ime ne bom izdal, je pa imel enega najboljših vzdevkov, ko mu ga je dala bivša beba in to je bil špricko. In vsi vemo, zakaj ne. Domnevam, da ni bil maratonec v... Bom sam rekel, da je mogel dvakrat prebeli svojo sobo. S tem, da je konstantno belo, ne? Zaradi beljanja je mogel prebeli. Oh, shit, stari. Oh, ne, se se malo sam hecam odkole. No, v vodu se veste, kako smo. Drage dame in gospode, torej, sto se... kako pa smo? To sedmi podcast. Drži. Ki se uporabil na pače spol, ne? In pa kom zdaj tole? Ni 107. epizoda, ne? 107. podcast, Dvokorak... Matija, Tilan, kako sta? Ful bi dobro, ker se ne trikrat predstaviš vsako epizodo. Daj se je na zadnje zgodilo, da bi ti sem enkrat spelal ta uvod, vključno z predstavitvijo osebkov. Ja, veš kaj, ne, Tilc? Spet smo na 102. epizodi, ne? Ja. Puš, ne. Ne. Veš kaj, moram reči, da je mogoče mička nehvaležno delo, dela te uvode. Zato, ker vedno skušaš biti kreativen, vedno skušaš najti nekaj novega v tem norem svetu in včasih ti ne rata in potem greš domov in si razbijaš glavo, joj, Luka, zakaj tako, veš? No, Luka, najte ti pozabeš do bozence, kjer v voci sploh naredil. Pol ga pa na TikToku vidiš, oh, the best. No, to je bilo pa kar dober. To je resnica, stari, to je true story. Ne, ampak je, mičken je zajeban dela te uvode, predvsem, ker pol moraš trikrat narediti uvod, da začnemo in da vajo lahko vprašam to ključno, eksistencialno vprašanje, kako sta fanta. In zdaj sledi vprašanje, kako ste pravi. Dobro, Luka. Naj te potolažim, danes ti je uspel ta uvod. A je? Pa se ti bil okay. V 90% primerov ti uspe. Vmes sem imel malo krizo, veš? Ja. Kjer ti ni bil še, če imaš na katerega lahko pokažeš s prstom? Vmes je bila kriza, ker ni bilo ideje. Ne? Pol izvedba na konc, ko je ideja enkrat prišla, je bila super. Ne, težko, mislim... Ampak Luka si je tam med 70 pa 90, mislim, da sem imel malo krize, no. Tako kreativne, v smislu, zdaj, ko pač sam malo nekaj zapojem, se spomnim enega komada in gre. A si imel mogoče eksistencialno krizo v tem podcastu? Morda pa res. In kar je še treba omeniti, glede na to, da je Cole Moreti nam pel na začetku tega podcasta, danes pa sponzor tega prenosa oziroma tega podcasta, Cole Bira Moreti, dragi dami in gospodje. Šel sem 30. decembra svojo najdražjo v Trst. Malo šoping. Po cenejši alkohol, ne? Ne, malo parmezanček, buratica, malo perček in tako naprej. In sem seveda zagledal tega Cole Moretija in sem rekel, popeli me nazaj v Sicilijo, na Sicilijo, v Toskano, v Rim,
Neapel in tako naprej. Drugač, in... sem bil zanj s Primožem v eni zelo dobri štacuni, ki je imel z italijanskim pridihom, polno enih italijanskih dobrot imajo. Tam zraven nasprot Sir William Spaba, seveda, referenca pap, dobrote.si. A res? Ja, in imajo bira Moreti? To pa nisem videl. Imajo pač vina, oljčno olje. A miš, da je to ključna italijanska dobrota? Ti bi rekel, da ne. Ne. Biro Moreti verjetno tudi navadni štacuni v Sloveniji, ki dobiš. Ne, po mojem ne. Jaz ga še nisem videl, no? Jaz bi rekel, da. Jaz bi tudi rekel, da. Najte mi pol ta perček, pa ok. Si damo roko, ne? Prav. Dobro. Ko Stilux? V redu. Dobro. Kje jaz bil za nov let? V Ljubljani. Prav. Malo družinsko, potem sem šel do svoje najboljše prijateljice, ki je imela open house od dveh do kadarkoli. Sem šel malo pogledat, bilo je zelo prijetno, potem sem šel pa z našim izdelovalcem mrča, Žigo Artnakom, Azmirjem, seveda boljšima polovicama, v office, tam, ker smo tudi kdaj pa kdaj se skupaj družili in smo delali gjoze in Gjoze. Nazdravljali. In točno 4 minute, gjoze, to je, ko bi rekel... Mađaroš. Ne, to je tako, zelo, zelo, takole, dežela vzhajajočega sonca in dežele, ki pritičajo, to se pravi A, Koreja. Se, to sem pa manj dožil. Gjozice so take s filico in pol jih daš v bistvu s paro jih skuhaš, ne? Zelo, to zelo dobra zadeva. To Jaz to obožujem drugače, ne? Je pa res, da sem pršel že zelo na žrt, ja? Ker pač je bilo prej družinsko. In v smislu alkohola ali ne. Hrane? Zelo, zelo kulturno je bilo. Včeri so se pogovarjali, Tilen. Jaz sem se prvega zbudil brez kakršnega koli mačka, brez kakršnih koli težav. To je težav. Fantastično, stari. Stari in občutek je bil naravno fantastičen. Moram reči. Pa smo se vsi trije brez mačka zbudili. Ja, absolutno. Novo jutro, novo leto. Mislim, jaz sem bil tako kulturen, da me lahko dajo na RTV 1, pa vdajo naredijo. Ne, to je bilo tako. Ozare. Mostovih idak, stari. Idemo. Ene, 3-4, domov, panko, bananko, ob enih, pol dveh. No. Marko Tušek in... To je bilo to. Lično. Meni je super, da si 1. januara, da se zbudiš brez težav in... Živiš novo leto in nov dan. Mislim, vsak dan je fajn se zbuditi brez težav, ne? Bod moj skreni. Vsak dan se lepo zbuditi, pika. To je res. Wow. To je res. Kako globoko? Ja. Vemo, kam, kako spet. Globoko gremo mi, ne? Spet, ja, ne, pa ja, se zavedamo. Se samo ti imaš te okay. preference. Okay, v redu, samo jaz. Matko, kako si ti praznoval? Zelo mirno. V Osami Bin Ladnu sem bil. Oh, wow, zakon. Hudo, stari. To je pa zelo dobro. Ja, bili smo zmerjeni z eno klapo, ki je z dvema klapama in vsak je po eden zbolel. Aha. En par, pa dve kolegici in na koncu je stvar padla v vodo. In z vodo sem nazdravljal potem sam sebi na kauču. In pogledal sem v... Zadnje dnevo in prvem dnevu novega leta vse Harry Potter. A res, ali kaj? Sej me je kar malo sram to priznati, ampak čista resnica. Prebral sem 3 knjige, ker sem bil ful mlad. Ta zadnjo, ker sem jo prebral, sem celo se zjutraj naredil, da sem bolan, da sem lahko celo knjigo v enem dnevu zlomil. Jaz sem bil ful sem rad bral, ker sem bil lajši. Si bil fan v resnici, pol? Ne, pa sem nehal brat po 3 knjigah, tako da nisem bil fan. Fan med branjem, si bil tako... Ja, pač začetek mi je bil ok, mogoče mi je šlo pa, ne, za kva sem njih obrat v bistvu, če zares. Okay. In potem sem šel gledat tudi, ko sem bil šel v osnovni šoli enko Harryja, pa mi je bil malo brezvezen, ker so itak knjige predvsej boljše ponovati. Zdaj sem si pa rekel, fuck, kva bi gledal in sem na HBO preletel na tole in sem rekel, zakaj pa ne. Hudo. In... Men se to sliško, da si preživel eno plodno... Ni bila tako plodna. Ni bilo tako plodno na novo leto. Ne, super je bilo. Sicer pa kot veš, sem 2 dni prej naredil delo še za 2 dni naprej. In mislim, ne vem, sam, da si eno fotkico sem videl in ta fotkica je povedala 1000 besed. Ker Markotove učke so bile takšne kot v zadnjem snemanju podcasta pod očali. Ampak to je bilo sredi akcije. Ko nam je zvesta poslušalka Dora, da eksplora, nam je meni je poslala eno fotkico in sem videl matko ta, da je bil v elementu in zlo. Takrat sem sam rekel, vsem je lahko žal, da niste tam, ker je matko, ker to je bila po mojem velika zabava.
Ko je matko v takem, na takem... po mojem. Super. Ne, ko je matko na takem preveč. Nivoju, je lahko vsakemu žalke ni zraven. Malo je bilo preveč in je čist prav, da se je potem nadaljevalo z abstinenco. Ki bo trajalo vse do rojstnega dne, sem se odločil. A, to znači. Razen, če ne gremo mi na bele strmine. En dan prej. Ja. A dobro, ok. Sem, to je hvale vredno. Mo videl. No, lepo. Tilen, ne ti hvali dneva pred nočjo. Ti si bil pa v Bad Štangasingerju. V Salzburgu. Salzburg, dobar. Bad Štangasinger. Wow. Ko je bil pa tale Hallstatt dan poprej? Stari je overrated. Je bilo tako, kot sem ti rekel, da najbrž bo. Kako si rekel, da bo? Ja, da bo te tja prišli in pogledali, oh, wow, in šli. A to je vna meseca, ja, mislim, sredi jezera neko. Jaz mislim, da je ta Windows ozadje je tudi to nekaj takega. Vendar res. V glavnem, šli smo najprej v Graz, tam enkrat prespali z mojo izbranko in še kolegom. Graz je tudi malo brezvezen, ne? Ma meni je ok, ampak ko enkrat, ja. En dan nimaš kaj več delati. Točno ne? To. Pa smo pa nadaljevali svojo pot mimo Hallstatta, oziroma tam smo se ustavili. Jaz sem bil in v Grazu in Hallstattu in Salzburgu prvič. In Hallstatt je tako, ok, vse je lepo, ne morem reči, ampak tudi tako turobno vreme je. Pa nimaš kaj početno. Ja, pa ni bilo snega, niti logično ni vse ne, cveti in tak dalje in potem je malo tako polno Kitajcev, polno Arabcev v resnici in potem greš naprej. Dobro. In potem smo šli v Salzburg. In na Solnograško. Kaj? Na Solnograško ste šli. Ja. In tam preživeli tri prijetne dneve in to je to. In šli domov. A, se pravi, do drugega bil tam ti, v bistvu. Ja, 30. Ok, ajde, 30. Smo prišli, 31. Po prvega smo bili tam, po prvega šli domov. Cool. Salzburg je... Salzburg je pa super. Je kar lepo. Zanimivo mesto. Je, da imaš občutek, da si v dost večjem mestu, kot je Graz. Ko pa greš pogledati, je pa to veliko manjše mesto od Graz. Mislim, ja, pa tudi vse je walking distance praktično. Ja. Pa tako, 100 tisoč ljudi manj živi v Salzburgu, kot v Grazu. A res, ja. To me pa tudi menoma preseneča, moram priznati. Salzburg je cool, skratka. Dobro. Prijetno. In prijetno je bilo seveda priti tudi domov in tudi danes v vajno nedorje. Krasno. Všeč mi je to mirno, mirni doček nove. Ker, ja. A ste videli mogoče... Star, jaz sem moj prvič v lajfu doživel mirni doček. A res? Ja. Jaz sem pa najbolj miren doček doživel v Madridu, ker smo šli za 8 dni z družbo leta 2000. 9. Potem ste bili že vsi toliko trujeni. Stari moji, mi smo prišli tja 28. Znači... Palba na 29. 30. da, 31. Da, in potem je bilo zmanjkalo in dinamita. In ful je dober, zato ker v Madridu, saj tistega leta, ni bilo ognjemeta, kar oni praznujejo tri kralje. Ne? In je par dni kasneje pač ognjemet. In je bilo ful mirno. In jaz sem bil v hostlu, kjer smo bili pač seveda kot mladeniči, smo bili seveda v sobi 14 ljudmi. Ne? In jaz sem bil v oni sobi sam. Gledal sem pa, ne bom nikoli v lajfu pozabil, gledal sem pa back to back dve sezoni Impro lige, ki jo je vodil Toni Cahunek na RTV Slovenija. V posli sem bil, ampak kar je pa še en tak zanimiv podatek, je pa, da za novo leto, ko sem pa vstopil čez polnoč, ker sem bil še buden, sem pa gledal MacGyverja, stari. Oh, MacGyver, star, kar je the best. To je pa kar hudo. Kaj je Richard Dean Anderson, neki yeah. Stari moj, meni je, če bi mi zdaj nekdo nanudil nek Fox oziroma star, nekega MacGyverja, ta starega, jaz bi to na dušek bi izpil, pogledal in stlačil v svoje možgane z vsemi uni sponka, ki ima model ma sponko radirko, pa ne bomba, pa daj ne me jeba. Stari. Kako dela reklamo našim največjim konkurenci? Pa to ne moram verjeti, na mesto, da bi rekel, ne vem, na Viasatu. Dobar, ok, na Viasatu. Vse v redu, stari. Če je nekaj dober, je dober. Ne moreš reči, da je slabo. A hočeš reči? No, dober, se ni važen. Ja, jaz pa po moje res prvič, da nismo nač ga... Sral. Žingal. Zanimiv, no. Ampak, kaj pa vem, se ga je tudi zanov leči, slepo kaj se pohecati. A sta videla uno iz Champs-Élysées? Ne, nisem. Un posnetek, ki je Champs-Élysées je polno Parizu, pred, saj mislim, da je to Champs-Élysées, pred slavolokom zmage, ja, ja. Stari moj in morje telefonov, ampak tako, vse je modro. Tega pa nisem videl. Kao neki song, šan, pam,
Neki, pač nekaj pa francosko govorijo. Ja, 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 pač odštevajo. Ja, pač šon, pon, šon je 6-5-4, ne, v resnici. A je res? Ni. Ampak pač v slovenščini je, ne. Tako šon, pon, pon, je odštevanje v resnici. Sam vem, da je 5. Prav, v redu. Quatan, tan, ten. Neki? Ja, to pa že bliže. Okay. Ampak stari, tam je bilo, kaj je bilo novo leto 0000 in ko se pač spusti, stari, ni bilo ma štirih ljudi, ki bi tako bili, oh, neki skakali, srečno novo leto, se objemali. Vsi so bili sam. Stari moj, in to je prav, jaz sem se spomnil na neko Black Mirror epizodo in bilo sem tako, Jesus Christ, stari, enega človeka na celom Champs-Élysées, kjer je bilo najbrž par tisoč ljudi, ni bilo ono, da bi fukno telefon v zrak, pa izljubijo bližno osebo in se, ne vem, objel za želo srečno novo leto. Stari, jaz sem velik sovražnik ognjemetov, petard in tako naprej. Vse smo jih vada, tudi mi, ki sem bil mlajši in zabit sem jih tudi jaz. sem tudi jaz piratka, imaš kakšne piratke, stari? Ja, koliko pa imaš? Piratke. Ja, mega, pa potem je bilo še neki hujiške mega v glavnem. Mega zdaj preziram te zadeve in nikoli mi ognjemeti mi nikoli niso bili nekaj zanimivega. Stari, koliko pa toru pota. Prvič, zato ker sem ponavadi bil, ali smo bili nekje not, ali smo itak bili na neki žurki in zdaj bancija, itak si voščaš in sploh nisem nikoli porajto tega ognjemeta prav preveč. Zdaj sem bil pa doma in edina stvar, za katero sem ostal z kavča, je bila, da sem šel okna samo na oberlicht in sem jih lepo šel zapret. Stari, zato da je bilo čim manj slišati, ker to je pa največji grozno. Največji grinč, stari. Grozno, stari. Pa to novo leto. Ne, grozno je bilo, stari. Kada sem iz materna v Kobaridu no, leta pa tudi, kada 1916, stari. Pizda, 10 let prijavljen na gerontologijo, stari. Ne, grozno je. Obupno mi je. No. V bistvu si iz leta, oziroma na prelomu dveh let, leta 2023 in 2024, uradno rato fotar. ne, to mi gre že dolg, da je to neživce, ampak. Petarde so zelo slaba zadeva. Meni je enkrat ena počla v kapuci, mimo grede. What? Ja, in eno novo leto sem dejansko preležil v posli, ker sem imel kle, sem imel v bistvu kar malo tako krval, pa malo mehurje. In me je kar bolel, ampak ni bilo pa to hodo, no, da bi zdaj mogel iti na... Nisi bil na poročilu na RTV. Ne, fora je bila pa, da smo... Dan. Tako, ampak fora je bila pa, da smo piratke, smo, ne vem, 6 sošolcev iz osnovne šole, 5, kakorkol, nas je pržigal na en fire. In ker se ena ožge, valjda to vse pržge, ne? Ja. In se je kolega nasprot mene, samo, se je ustrašil in jo je sam tako, sam fuknul. In jaz sem vedel, da je nekaj narobe, da sem imel pač neko bundo in sem tako naredil. In sami klepo. Oh, fuck, ugabno. Na vratu sem imel tako en mehur, pa tako malo modro, več kot očitno, da je bila neka travma, ne? In kle na roki in pa sem šel pa sam ležko. So pa mami. Mogoče je bila pa defektno kapca, veš, kaj so bile kakšne. Ne. Da ima svukano kapca. Ma jaz sem, stari, čutil sem, da je nekaj narobe, kaj on sem tako naredil in sem bil, oh, fuck. Neki slišam in vsi so fuknali, tudi jaz sem fuknil normalno. In pa sem znam tako naredil, ne sam. Kolikor vas je bilo, vsi ste sem čakali, pri kjeremu bo eksplodiralo. ja, točen to je bilo. A se spomnite mačjih Slabo. Bombic? A pasih bombic. Seveda. Tudi mačje so bile. A res? Ker si jih je bilo tako, ne vem, 100 povezanih ena na druga. Ja, ja, ker Grozen. oh. To so klasike brez gobic pred osnovno šolo. Ja, ja, ja. Ja, pa o polnočnici recimo. Pa tudi zelo nespametno vedenje, ne? Ja. Da. O, kako smo modri. Ne, čakaj bom rekel, stari smo, starejši ja, smo. Starejši smo, ja. Tako. In se naredili smo svoje napake v življenju, a ne? Tako. In nekaj malega smo se celo naučili. In se iz njih nekaj naučili. Ne? Nekaj malega smo se naučili, točno tako. Ja. Dobro. 107. epizoda podcasta Dvokorak, drage dame in gospodje, Tilen Lamut, Matija Gosmač, Luka Štocin. Z vami postnovoletno zabavo vam prinašamo v vaše domove, v vaše ušesa, v vaše fike. In mislim, da se spodobi, da novo leto otvorimo tako, kot smo zaključili zadnjega. V smislu pač tega potem, ko se pogovarjamo, kako smo bili. To se pravi s Hejt Kotičkom. Nima veze. Hejt Kotiček sledi, kdo hey, bo prevzel tole štafetno palico? Kdo bo prevzel pobudo? Vsi imamo zelo... Jaz nisem imel, mene je Matija danes rešil s Hejt Kotičkom.
človek ve več, kot jaz sam. No, dobro. V redu. Nadaljuj, prosim. Moj hej kotiček je preprosto ta, da sem zgubil strokovnega sodelavca v studiju. Oh. Ki mu hkrati zelo prevoščim novo funkcijo. Namreč Zoran Martič, če slučajno kdo ne ve, je prevzel krmilo CD-vite Olimpije in največje vprašanje seveda se poraja, je to, ali bo CD-vite Olimpija še vedno prejemala čestitke za svoje igre, zdaj, ko so zamenjali glavnega trenerja. Ne, Zoki jo zelo prvošči, moram reči, da v zadnjem letu pa pol, odkar sva bliže sodelovala na domačih tekmah Olimpije, sva se imela kar dober, kar zabavno je bilo, tako v studiju, kot tudi na tribunah med spremljanjem tekme in mu prvoščim to, da je prevzel Olimpijo. No. Nehvaležna pozicija na nek način, ne, ker prevzameš ekipo. O, je drugič prevzel sred sezona, ne, že? Da. Vito. Da. Mislim, da je 2018, pa človek, ki je delal v vseh vitah. V Smeltu, ja, Unionu, okay. Petrolu in Zdaj CD-viti Olimpiji. A je tudi delal v zagrebški CD-viti? To pa mislim, da ne. Da ne. Nisem pa prepričan. Skratka, ja, me zanima, kako bo zadeva funkcionirala, ne? Včer smo, vse danes snemamo na četrtek 5. ali 4. 4. Januarja. Včer so igrali s Triglavom, ga naguzili za 50, kar ni noveno presenečenje. 49. Pardon. V soboto pa Zvezda, ne? Da. In Zveki je danes zanimiv rekel, ko je naša novinarka Sara Pakiš delala intervju z njim, je rekel Zveki, pa ful mi je čuden, ko ga ne kliče Zveki, ko mi dva ga kličeva Zveki, ni Zoki. Ma dobro, Zveki, ajde. Pa, ko Zoki je sta dva par Olimpiji, zdaj, ko ga je ta ja, druzna Zoki spet potegnil, ne? Super. Kar nadaljuj, Luka. Hotel se reči, kaj je Sara rekla, ja, oziroma kaj je Zveki rekel. In je Zveki rekel, da je ta tekma proti Triglavu služila predvsem tako ameriški, ameriško besedno zvezo je uporabil, da kao se znebi rje, ki je nastala na njegovih okončinah. Brez treniranja, ne? Ker on je bil v bistvu... Se to je res, ja. On je bil eno leto časa, brez. Ja, v bistvu malo več. Ne? Leto pa pol. On je na zadnje vodu, mislim, da je japonski klub Chiba, ne? Drži. Chiba. Smoke Chiba. Ja, kaj Chiba je bila, kaj? Je. Sam pač Chiba je. Smešna beseda je. Chiba je kokoš, ne? A je. Kaj, kokoš iz... iz Šanghaja, oziroma iz... spet nam bo ta Šanghaja. Neki, no, se nima veze. Beijing. Zanimljiv pridati, da bi se pa sam na Nagasaki, ja. Še Hirošimo sem čakal. Ja, ne moraš reči Tokio, ki je preveč na prvo žogo. Lih Oppenheimera si pogledal. Chiba Osaka, no? Ali pa Chiba Kyoto. A? Kyoto, bravo. Eno najboljših mest, da je Kyoto. Na japonskem. No, ja. Vso srečo, torej, Zoki v Zveki v Zoranu. Drži. Ampak more se pa neki Zveki zavejati, ne? Da če smo tramezinčka nabadali, ne, skozi ta losos, ja, lej. Je Zveki tudi na tapeti. Neusmiljeno je ne? To, neusmiljeno je to delo. Ne? Jaz mislim, da vsem... Dober z nami pa neki. Ja, vsem Zveki. Premoremo več, ker poškodbe spoznavamo se in tako naprej. No. Jaz mislim, da tudi predvsem retorično je sposoben precej več, kot kar mislim, poškodbe pa spoznavamo se. Tramezinček je sposoben retorično kar konkretno, je pa res, da dosti spade bizarno in smešno. Jaz bi se mogoče svojim hejtom navezal na te. Dej. In to je, da glede na to, da si izgubil ti svojega strokovnega sodelavca, da je zdaj na meni, da moram poiskati noga. Kar je pa delo velika težava. Tako da morda, poslušalci, poslušalke, če imate morda kakšno dobro idejo za strokovnega gosta iz košarke, ki morda ni na prvo žogo in ki morda ni nekako upet v košarkarsko dogajanje katerega kluba v Sloveniji in širše. Hit Luka up. Mail. Oziroma pošljate na dvokorak. Instagram, mail. Bo naš admin pogledal. Mimo grede, to je profil, v katerega Luka Šacin že eno leto ni logiran. Zdaj tudi jaz ti sem odkrival na telefonu. Ja, moram reči, da vama toliko zaupam, da jaz ne rabim. Ja, ne predvsem rabim. Zaupam. Okay. Zaupanje je pa tu res na visoki Dobar, ravni. Dobro, da se poznamo, Luka. dejta fanta sam, preden je objavljeno, dejta plis poslet. A kdaj sem to rekel? Si to za tretji posnetek, ki smo ga hotel, tretji reel, ki smo ga hotel objaviti letos, je bilo že, a veš, un Dodo Smith, jaz to ne bi. A to ja, je preveč, dobro, stari. Okay. Zanimljivo je pa to edinkrat, ki je prosil pogled v posnetke.
To je pa res. To je edinkrat, ki sem prosil. Ja, zaupal. Visoka stopnja zavedanja. Ja, visoka stopnja zavedanja. Ne. Zavedal si se, da si, da si lomastu, kle po podcastu. Klele je bilo pa norišnjica o tem. Oh, no, ga je. Studio 386. Pa še Kuzma, se je prijel. Ja, oziroma Production 386, misliš reči. Production Studio 386. Production Studio 386. production. Kremža pogreša. Kipa Kremž, stari. Kremža pa ni že dva meseca. Kipa, Kaj je doma, stari? Zdaj se ga je ne dvakrat, trikrat napil decembra in je po mojo odlomljen. A je bil ranjen? A je bil Saving Private Kremžar? Ne. Kje je v kjerem ofisu? Ofisu, kjerem si ti govoril, ne? A, pri Žiljetu? Ne, jaz ga nisem videl. Mislim, ni bil tam, kaj sem jaz pršel. Pa najbrž je to človek, ga ne moreš lih valitno. Kva ne rečem. Ja, pizda. Ja. Zaradi svojega karakterja, ne? Ja, karakter Zabaven človek, glasen. Z dobrije forami. Kad ti pav dedja. Lahko bi naš Matic malo prišel pogledat. No, ja, da ne, malo reči. Mislim, predvsem rabimo fotke za thumbnaile. Dej, če 14 dni sem malo glasno. Ja. Ne vem, kje je kamera je moja, ker vse tri gledam. kako je poljubček spusti na brzino. Ja, sem danes razmišljal, ja, kar, sorry. Pojde. Ne, kar povej ti. Kuzmanovski, ne? Kako ima enih dobrih referenc ma v športu? Zdravko Kuzmanovič je igral v fuzbal. Pa imaš Kuzma. Pa seveda tudi Mindauga Skuzminska, ste smel pozabili. Moj najljubši je slednji. Moj verjetno bi se še kaj še najde. Je, kaj je Kuzma? Kaj je Kuzma? Ja, nisi slišal, ker sem rekel, kaj je Kuzma. super. A, še skozi nas ritmo. Kajla Kuzma, ja. Ja, zamudil si tudi za dres od Mindauga sa Kuzminska, sa od New Yorka, ne? In Žalginisa, in Milana, in... Mrske, ja. Kje on Zenita, recimo. Ne vem, nek. Lokomotiv klubih. Krasnodarsk. Neki tazi. Čist možno. Ja. Krasnodarsk. Ja, Lokomotiv Kuban iz Krasnodarska. Tako je. Kjer je naš trener, naš selektor? Kjer je naš trener, naš selektor? Sekola. Kaj vi da pričakujete, da se bo zgodilo z Vito Olimpijo? Oziroma drugače bom vprašal. Zdaj smo vsi začeli. Ne, sam se vsak zaveda, kaj reče. Sam sem se popravil, ker drugače vem, da je bila že eksplozija. Ne? Da. Pa gremo raj hitrej naprej. Že je. Kje si ninja, brat? Kakšne spremembe pričakujete? Pa, ja, mislim, ena je očitna, ne? Da bo prišel Zoran, njegov soimenjak. Če smem, ne? Kakšne... A Zoki lahko igra sploh Aba Ligo? Ja, mislim, da ne sme. Nima veze. Mislim, prišel bo nazaj. Upam, da bo da se malo umaknilo od tega... individualnega pristopa k igri v napadu. No. To, tudi to jaz. Si želim in pričakujem. Pa da bo mogoče kateri izmed Slovencev dobil več priložnosti, kar se je obljubljalo. Delali se pa igrače iz tujcev, ki so tle ja. Na kratkem oddihu. Če se še vedno ne razumem. Ja, jaz mislim, kakaj. Da bodo eni posamezniki kar zgubili na minutaži. Tudi jaz upam in verjamem v to. Bi pa mogoče na hitro še pokomentiral bizarne izjave, stari, kaka je pa to saga s tem Zoranom Dragićem, ej. Ker to, kar se pa zdaj dogaja, je pa en tok enih izjav, ki jim je, tudi če so resnične, jim je tako prekleto zelo težko verjeti 100% da brez veze, ne. A veš, zdaj razlaga, da to je samo slučaj, da njegov upoklic nazaj v ekipo se upada z menjavo trenerja, pa da je zdaj Zoran Martić glavni trener, pa Zoran Dragić pride nazaj igrati, ne. Pa dej no. Ja. Ti govori zdaj, ko so težke govorili, da pač tudi če bi Simone ostal ja, ja, ja. Da to je sem slučaj, da oni so ga imeli na črtu model. What? Ja. Mislim, ti ga imaš od julija, ga imaš na pač dej, pa reči, na polici stari, gor, stari. Zakaj je tako težko reči, lej, na začetku smo imeli neko smer, neko vizijo, več kot očitno Zokija rabimo, Zoki je tu, naš igralec in je neodgovorno in ja, neodgovorno z naše strani. Vsem finančno neodgovorno je, tako, da ga ne izkoriščaš.
da ga ne izkoristimo in tu se lahko posipamo s pepelom, da mu nismo že začetka dali priložnosti oziroma prej in zdaj je čas, da se vrne v ekipo. A je to tako težko reči? A bi to folk, dajte mi video pove, a bi to folk zameril? A bi folk rekel, ja, kjer, debil, kjer debili so vodstvo Olimpije? Jaz bi rekel, da... Ker tist, ki bi to rekel, po mojem mnenju, to že govori. Jaz bi rekel, da je to slabš, kar so zdaj naredili, PR-ovsko je to slabš. Ja. Zato, ker fora je, da najbolj človeško se je motiti, ne? Odpuščati je božansko, pravijo. Ne? In recimo ta fora... Ne, ne, ampak ta fora Tako pravijo, reč, ja. Ne, ampak reč, fakt, ja, ja, ja. Zajebali smo. Ja, ja, ja. Zoki je bil pač zaradi mentalitete in plana in načrta našega trenerja. Konc koncov bodi iskren, stari. A točno to, stari. Ne možeš pa reči, to je nefer do Zokija, stari. To je točno to. Odpustu si trenerja in zdaj ga kar ščitaš. Čemu, stari? Točno Ta človek ne bo nikoli več imel nič s CD-vite Olimpijo, nabiga, oziroma sposobci ga za tako stvar. Najbolj še dve let plačoval, ne? Meni je ful dobro, ka moj kolega Matic Lozar hvaljen bodi, reče, ko odpustijo tajega trenera, ki je res pač, ki nič ni naredil v bistvu, ne, razen premagal budučnosti pa Partizana, je rekel, ko bo naslednjič pršel z nasprotnikom igrati v Stožice, se bodo Užbinc pa, ne vem, Ilijevski z njim slikali na sredini igrišča pa mu predali plaketo Hvala Simone. Stari, ja, če se pa to zgodi, pa pa Zato se tok prepogosto dogaja, stari. Ja, res se prepogosto dogaja. Folk je odšpila... 16 tekem za klub, pride naslednjič, pa kar hvala. Iksic, to ima smisel samo, če si, ne vem, prepelil jih do nekega uspeha, do katerega najbolj brez drugo, njega ne bi To prišli. Je drugo. Mislim, tudi Rašid Mahalbašič je dobil. Hvala, Rašid. Ne, ne, govorimo o tem, da ti dejansko na tekmi se zahvališ. Mislim, meni se to zdi predvsem nefer do Zokija, no? Ker to je sprdanje iz enega. Konc koncev gleda stari Zoki je top 30 On je slovenski prva peterka četrte reprezentance na olimpijskih igrah. Ja. Ja, tako. In to je zelo nefer do njega. Da, mislim, daj reč, pač, Simone ga ni videl noter in pri tem je ustrajal, dokler ga nismo odpustili, oziroma, dokler se nismo sporazumno rešili. Ja, zdravstvene težave. Zdravstvene težave in da so se sporazumno rešili. Prav, v redu. Jaz mu želim vse lepo, da se pozdravi predvsem, ker zdravje je na prvem mestu, z leti še toliko bolj, ampak dajmo pol reč Bob, pa reč Martič je nazaj aktiviral Zokija, hotel ga je že precej prej, kar je tudi rekel, da ga je hotel že pred leti in leti je hotel Zokija imeti v svoji ekipi, ga takrat ni dobil, zdaj ga je dobil in je rekel, da je zelo vesel za to. In da se mu zdi, da Zoki lahko sicer ne da 30 minut, ampak lahko da pa pač svojih borbenih 15 minut, glede na to, da tip fucking od lanskega ja, mislim, se marca ni odigral. Situacija tekme. Zahtevna tudi za Zokija, ne? Dragiča torej. Pač prit nazaj, pa pričakovati, da boš ti zdaj, ki si tudi on ima nekaj rje, tudi ne nazadnje zaradi emša svojega, ne? Mislim, ne nazadnje, toliko krat omenjamo. V Superpokalu Slovenije je bil registriran član strokovnega štaba v 12-terico, zato da so oni izpolnili kvoto igralcev slovenskih, zato da so sploh lahko odigrali tekmo, med tem, ko enega plačuješ ne vem koliko tisoč. Ja, bizarno. So ga pa zdaj nazaj prijavili za slovenski pokal. Hvala, mislim, hvala Bogu. Iskrene čestitke. Res. Ne, mislim, lej, je to neka malo komedija zmešnav, ki je. Definitivno je v glavni vlogi bil Simone Tramezini Pjanigiani. Jaz mislim, da odgovorim na tvoje prvotno vprašanje. Mislim, da Olimpija praktično ne more iti na slabš z Vekijem. In to sam iz tega, ker Vsakič, kaj menjava trenerja, je ponovato tudi ekipa pol malo osvežena, malo se razbremeni in mislim, da rezultati ne bodo slabši, kakor so bili. Če bodo slabši, bomo to tudi pač pokomentirali, kako se zagre, ampak jaz mislim, da je nek vetrc optimizma malo pršel Olimpijo, zato ker je prvo kot prvo domači strateg, drugo kot drugo se pozna z Olimpijo, pozna ustroj, konc koncu se pozna tudi z Vladatom, z Davorjem in tako naprej. In mislim, da Zveki ne more slabšo odvodati k Simone Pjanigiani, pa upam, da se ne bom najedel tako imenovanega zorečenca. Ja, je pa zanimivo, da je kak se tretira, na primer, ABA ligo, ne, kjer je Olimpija druga ali tretja druga, na lestvici, ne? Med tem pa 13 zaporednih porazov v Evrokupu imaš slabo sezono, ne?
Zdaj, a je Eurocup res toliko pomemben, pa pustimo. Mogli bi zmagati, definitivno. Mi se to smo se pogovarjali že v prejšnji epizodi. Pa kar sramotiš se. Ne? Ja, sramotiš se, to je ena stvar. In glih na temo sramotenja, ne, je pa, kako ti kot trener lahko dobesedno zagoniš svojo sezono z nekim odnosom. A veš, kar neka negativa se je skozi kopičila okrog te Olimpije, ne? Zaradi tega, kar je on tudi govoril v izjavah, pa kako je na nek način obračunaval z novinari, pa kako je vedno z nekimi prispodobami pršel, pa pol te bučke, da ti si čestitajo, ker se zgubil, pa dej model, vredo je, no. Res, kaj da je prišel, ne vem. In jaz mislim, da že zaradi tega ne more biti slabš, ne? Ker rezultatsko gledano, ok, totalna katastrofa v Eurokupu, ki je nepopravljiva, po drugi strani pa zelo, zelo, zelo spodobne igre v ABA ligi in pač najboljši možni, mislim, če bi nekdo rekel, da bo na polovici ABA lige Olimpija bila druga, stop the count, stari. Stari, dajmo sem ustaviti, pa idi playoff, ne? Čeprav je bila lani tudi na neki točki, mislim, da februarja je bila Olimpija prva celo v ABA ligi. Kaj, po prvi tekmi? Na neki točki februarja. Je bila jaz sem še tweet objavil. Zaradi manjka. Ne, stop the count sem objavil, ker oni so imeli, mislim, da ne vem, kaj da bi rekel 12-2 so imeli takrat. No. Ampak, kar hočem reči, in kar smo se pogovarjali tudi v prejšnjem podcastu, je, aj teb prioriteta ABA liga, ti je prioriteta Eurocup. Kaj bi Vida rekla? Meni je prioriteta Eurocup, ker je pač vsen večje oziroma bolj kvalitetno tekmovanje, evropsko tekmovanje, kot ABA liga, kjer ga ti v bistvu tretiraš kot nega državca, pa se v vemo, bistvu, da to ni. V bistvu lažje dobiš Eurocup, kot ABA liga na nek način. Ja. Jaz bi rekel, da mora biti prioriteta. V ABA ligi igraš za tretje mesto. V Eurocupu pa, če se ti poklop sploh glede na sistem, lahko presenetiš in greš konc v Euroligo, če Telekom, si želiš. Ja. Eurocup bi mogel biti. Mogel bi biti prioriteta, ja. Ampak ne glede na to, katero od teh dveh tekmovanj je prioriteta, je neupravičljivo, da se ti blamiraš na tak način v drugem tekmovanju, ne? Kot se Olimpija blamira v Eurocupu. Čeprav je res, da niso, malo ekip je njih raztrgalo v Eurocupu, ne? So zgubljali tesne tekme. Tekme, ki so jih imeli dobljene, pa so jih zgubili. Ampak nima veze, na konc koncu je minus. Tle, se mi zdi, da se pozna trener. Še posebej ja. Bizarna, ne? Na konc koncu je minus in to zadnji ni ok. Zadnji dve. Jesus Christ, kva se je dogajalo? Pa takih tekem je bilo par. Ne, ampak kar je bilo meni... so dvakrat na piko zgubljali. Ja. Ampak kar je bilo meni najbolj... Spomni se Juventuta, se je... Se jih moramo te modele tudi z veliko rezervo in velikim pravzaprav pestjo soli vzeti, ampak tako od spodi, od komentarjih je bilo samo pač ko, kako ste vi šli, pač neka bolana kvota je bila, da oni izgubijo to tekmo v zadnjih dveh minutah in so zgubili to tekmo. In potem je bilo pač, to so kvote. Recimo, če bi bil z nami naš, oziroma tvoj sedanji pa najnegdani sodelavec, to bi bilo takoj. Ja, pa oni so šli, oni so bili, ne vem, imeli so kvoto 3-4, da zmagajo tretjo četrtino, po grejo nazaj, po zgubijo, klasika. To je vse zmenen. Kako paš polčas? Vodjo Uni, ja? Ja. Švedo, obrnili se bo. To je bilo pa vedno pri CSKA-ju. Rusi so največji zicer, kar se tega tiče. Koliko od Panathinaikos? Pa ABA liga. Ja, za tri pike, ne? A je CSKA vodil po prvi četrtini? Ja. Sari, ampak vedno je najdu. Vedno je najdu način, kako je to vse naštiman. Noro. Eno vprašanje imam zate kot za izvedenca iz tega področja. Se ti zdi... Se ti zdi, oziroma kako se ti zdi, da bi mogel Simone Pjanidžani spremeniti svojo dieto za boljše zdravstveno počutje? A to je zanimivo vprašanje, ki ga imaš pripravljenega za danes. Ne, to je nekaj drugega. Ja, jaz bi rekel predvsem, škaj bi rekel, manj stročnic. To boš pa malo backstory od tega, stari. Na svet, ki ga je Luka, što si pa smo epizodi to obdobljali. Manj stročnic, konzervirane hrane, alkohola in... kaj je bilo še? Sadja. Ne, sadja. Cukr sploh ni bil omenjen. Fruktoza, ni bila fruktoza. Ne, pač manj maščobe. To je to. Preprosto. Jaz bi mu to, mislim, predvsem, a veš, ta
žolče, ki ga daješ na solatko, ne? Ja. Ki ga pač klik, pa ga malo spereš, pa ga daš na solatko, ne, to ne gre. A spereš ta fižol, stari? No, seveda, da ga spereš. Ker tu so tudi deljena mnenja. Jaz samo, až daj ne sperem fižola tega, ki je v kenu. V ker hočeš un saft. Ne, ker imam mogoče preveč, kako bi rekel, preveč voden ričet. In pol skup s to tekočino puknem noter in je... Ja sem si pa s tole paca tudi že predstavljal, kako je pol. To te je fižolo, ne? Kako je bilo to najbolj primerno? Govorijo o fižolo, kako ga daje vričiti, papa. Pa pod kotrčko, malo presrečene letijo. Hop, hop. Pa bi jim dalo na Ventus. Če nadaljujemo zdaj po tem fižolčku, ne? Jaz bi se navezal na to, kar si rekel, da je govoril si nekaj o prejšnjih epizodah, kar smo govorili. In govorili smo med drugim tudi o Stefu, Kobeju, izbirali smo najboljše po pozicijah ever v ligi NBA. In kar nekaj inboxa smo dobili na to temo. No? Ja, tudi na YouTube je bilo nekaj komentar. Ja, kar nekaj fanov Stefa se je javilo, še več fanov Kobeja se je javilo, zelo zagreto so argumentirali mnenja. Predvsem tistih 9 omemb oziroma uvrstitev v All Defensive First Team je imelo kar nekaj trekšna. Ja. Je pa par bilo tudi zelo zanimivih inputov, ki so me presenetli. Ne? Ko smo govorili o centrih, je bilo ful govora o Šeku pa Hakimu. Uh-huh. Potem je en model poslal post, na kjerem... Kar omeni ga z imenom in priimkom? Najbrž ima napisan. Luka, ne vem. Kaj pa nickname? Janez 969. Nima napisan, Luka. Luka, ne vem. Se globoko upravičujem. Ne, čakaj. Kako prepisal si jo novce? Ja, ne vem, stari, ker zdaj ne bom bral, ker je tega inboxa preveč v 14 dneh. To upravičujem, ti nam oprosti. Ja, malo pet pogled naš Instagram, pošljudil, ko nam folk uletava od DM. To mi ti rečeš, ker isto nisi bil en let na našem ne, jaz, Instagramu. Ne, mesec dni približno. Ja, dobro, okay. Kva je to? Eto po tato. Ok, no, uprosti, prosim, Tilen, speca za javno. Vsega hudega sem vajen, nič hudega. Uprosti. Vsega hudega sem vajen, nič hudega. Točno to. Govorili smo veliko o Hakimu pa Šeku, ne? Dobro. Andre Drummond ima več 20-20 tekem, kot ona dva. Super. Tyrese Halliburton ima več 20-20 tekem, kot Jason Kidd. Pa dober, ti greš tako racionalno gledati, stari, pa zanimiv stat je. Je zelo zanimiv stat. Mislim, nikom ne bi rekel, bizaren zanimiv stat, stari. Tudi imel ga ne bo ekipim Ben, ne? Tud no, to Ben ga ne bi imel. Čeprav, jaz sem Andreja Drummonda oboževal na fantasy, stari. Ja, na fantasy, več kot očitno fantasy funkcionira, ne? Ja. Ampak to, da naprimer Šek ni imel več tekem, ali pa Hakim, sploh mogoče Hakim, še bolj ka Šek, 20-20 tekem, ko en fucking Andre Drummond, to mi je pa kar šoker. Pa še kveč v finalu 20-20, ko Andre Drummond. Najbrž res. En sledilc, DP, so njegove inicijalke. Ej. Tokrat sem, ko sem prvega zamudil, sem se rekel, Luka mi bo težil. In točno tako se je zgodilo. Ja, lej. Vsega hudega ne vaja, nič hudega. Tako. Nič hudega, vsega hudega vajem. Vsega hudega ne vajem. Izpostavil eno svojo tezo. Dobro. In sicer, da je Luka underrated, pa predno izbruhneta v pozitivno ali negativno smer. Luka Dončić ali... Luka Dončić. Luka Štucin. Ne, ne, ne Luka Štucin, kot sem reč. Luke Skywalker. What? Nima veze, nima veze. Glede Luke na to, kaj se je Dallasu napovedovalo pred sezono, pa glede na to, s kakimi težavami s poškodbami se soočajo in kje Dallas trenutno je, uvrščajo ga, mislim, je uvrščen trenutno, če se zdaj ustavi štetje. Sedmo mesto. Ja, zdaj so na sedmi. Pač dve so zgubili, oziroma tri od petih so zgubili, štiri od petih in so že... No, to glavnem, smo se pogovarjali tudi v prejšnjem podcastu. Boljši so, kot sva predvsem midva z Matijo vsega hudega. Mido s Matijo so bila predvsem pesimistična v Dallasu na začetku sezone. No, in on je rekel, da če bi isto igral, naprimer Jason Tatum, ki igra Luka Dončić, da bi gladko bil prvi na MVP lestvici, medtem ko je Luka, in to sem šel danes gledat. Peti, ne?
Mislim, odprl sem lestvico, ne vem, ESPN, NBA.com, Sports Illustrated, pač te neki Bleacher in tak dalje. In Luka nikoli ni više kot tretji, ja. Pa še to je zgolj... A kje tretji? Ja, zgolj pri enemu, drugače pa četrti, peti. Ne? Ja. Prvi je, to je... Joel? Ja, Joel. Enotna odločitev, da je to Jokara, Joel. Jokara, Shej. Ne, Jokara, Jokara, Polje pa Janis, Shej pa Luka si v bistvu rotirajo to mesto, s tem, da je na NBA-ju Shej drugi trenutno. Shej, ja, ful ga visoko postavljajo. In potem sem šel gledat še statistiko teh modelov, vseh petih. Ali bi vidva najprej svoj input dala v tem mnenju? Ne, dej najprej končej svoj... To me je pa impresioniralo na več nivojih. Prvo kot prvo, nori steci. Drugo kot drugo, nori steci. Ko pogledaš stat od vsakega, ker, a veš, spremljaš NBA, pa si ustvariš neko mnenje, mogoče ti 2-3 tedne nekdo ga ne opaziš, ker ne vem, ali ne delam nobene tekme, ali se v njem na podcastu ne pogovarjamo, pač nisi tukaj pozoren, ne? Joel Embiid ima poprečje v letošnji sezoni stari moj 35 pik, ja. 11 skokov, pa 6 asistov. Ja, najboljši strelec lige. S tem, da so, bomo tako rekli, Embiid, Janis, Jokić in Shej so sem eno zmago razlike, eno drugega. Se pravi, 23 oziroma ja. 24 zmaga imajo. Luka jih ima manj, tako da to je, dajmo reči, to je glavni minus, razlog, ne? Najbrž. Ampak jih ima manj tako 19, nekaj takega. Yes. Štiri zmage manj. Ja. Dobro, okej. Okay. To je definitivno faktor, predvsem tok zgodi v sezoni. To ker je bi ga ni tok veliko tekam odigranih. Je res, ampak še skos je pa Dallas, tu se bi spet mi dva strinjala, više, kot pa smo mislili, da bo, ne? Ja. Lukatove statistike, sezonsko gledano, 34 točk, 8 skokov in 9 asistenc. Drugi tem, strelec december, lige in tretji podajalec lige. Tako, s tem, da je december pa blizu 40. Mhm. Jokić, 26 pik, 12 skokov, 9 asistov. Janis, 31 pik, 11 skokov, 6 asistov. Pa še 31 pik, 6 skokov, pa 6 asistov. Ja, pač hudi so vsi, ki to je pa, ja, ja. To je pa nerealno, stari. Res igra veliko vlogo rezultat ekipe. Maš argument. In jaz mislim, da če bo Luka pripelil Dallas do home courta v rednem delu, ma šanse. Se mi zdi, ja. Da je lahko tudi favorit. Jaz bi se zato, ker itak je tle Walters fatig, se pravi Jokić Embiid takoj zgubita v tem smislu, se pravi enkrat oziroma dvakrat so že izvolili Jokića, enkrat so že izvolili Embiida in vada je bolj seksi izvoliti nekoga novega, ki ponavljate eno in isto vsak let. Je pa še tle, se mi zdi, največji konkurent ravno zaradi tega. Embiid lahko manjka zgolj še na 11 tekmah od preostalih 50, da je po novem pravilu ja, MVP, ja. Eligible, kako se to prevede? Eligible, sploh? Da je, ko bi rekel, legitimen kandidat ja, za da MVP. Lahko sploh zanj glasuješ. Kar bi znala biti težava. Jaz bi se kle ful z matko tam strinil. To so nerealni steci vseh pet. Ja. Pa kle mogoče še Jason Tatum, nekdo, ki je mičkem blizu. Ne? Ampak toliko so nabalonirani te igrači statistiko, ne, da je na koncu je winning percentage je ta glavni in jaz razumem, zakaj Luka ni. Čeprav tip je drugi strelc, tretji podajalec, pa najbrž ne vem, 16. skakalec lige, to bi v vseh normalnih okoliščinah pomenal, ti si MVP, hands down, vzemi, decembra in čau. Ampak stari letos morda bolj kot še kdajkoli, bo po mojem winning percentage dal na koncu MVP-a. Ampak me, sam skrbi me, da bo to Joel Embiid. Zato, ker se mi zdi... Ne bo sploh eligible. On ne bo odigral, on bo manjkal več, kaj naj stekam še, stari. 100%. Jaz še bi 50, se tem ful strinil, stari, ampak še tudi mislim, da jih bo Luka še nekaj manjko. Ja. Bo, ampak Luka ni, niti mislim, blizu, je, Luka ni niti blizu tega. Jaz mislim, da je kle glavni kandidat za MVP-a izmed teh petih, je še Gilgeous Alexander. Ja, jaz tudi mislim. Zato, ker tip je, ne, ker tip je vojak, itak bo učpilo, Janis jih ne bo učpilo. Zato, ker oni igrajo v bistvu nek povprečen basket. Bo, stari. Janis bo učpilo, sam eligible, ne bo pa MVP. Bodo vsi ne bo pa MVP. Zizemo Joela. Janis ne bo ja. MVP. To, ja, to od teh petih, kokuča. Če kdo ne bo fiks, točno je to, to Janis. Janis, to. Tako. In prav je tako. In jaz bi bil čist pomirjen s tem, da je SGA ampak dejmo se MVP.
Eno vprašanje. Sorry. SGA je v zadnjem tednu, ko je Oklahoma peljal do treh zmag brez poraza, v povprečju dosegal 37,8 pike na tekmo. Ja. Kar Luka jih tako meče cel mesec. Ne? Točno to. Ja, decembra je imel, mislim, to je 40 pik v povprečju. 40. Ja? Ja. Bravo, Luka. Pač, vse, da so odigrali decembra 14 tekem, meni sedi. Ja, velik. Pač, ali imajo zdaj tri tekme več od skoraj ne par ekip. To je bilo smešno zavideti na trenutke. Ne, sej, da se ne motimo. Jaz sem največji fan tega, da Luka Dončić postane MVP. Ne? Jaz sem samo eno vprašanje. Jaz pa pol dve. Okay. Poma pa je še tretje. Dajmo si predstavljati scenarij, v katerem je SGA MVP NBA lige. Oklahoma je prva na zahodu. Ja, ne sprašujemo o dejanskem scenariju. Aha. Ja, da se to dejansko potem, zgodi. Meni je to bizarno. In če mene vprašaš, se to še ne sme zgoditi. Še ne sme zgoditi. Tako. Ker koliko ljudi... Mike, to bi bilo slabo. Ja. A je on v prvi peterki, kjer je ga odvajal? Da. Ja, se je bil želan. Sam jaz bi dal, NBA first team. Ne, bi ga ti imel v peterki, da imaš ti ekipo. Da. Bi imel še enot. Jaz bi ga imel. Rajka Stefa. Če imam, ja. V tem trenutku, ja. What? Ja. Rajka Luka, da. Težko je, zdaj govorimo, naštevamo govorimo pet peterki, najboljših igralcev, a naštevamo funkcionalno. Pa trije forwardi. Trije forwardi. ne, dva garda, ne, tri forwardi. Točno to. Dva garda, tri forwardi. Shay, Luka, Janis, Jokić, Janis, Tatum, recimo, da tega Embiida rukne ven. Mislim, da nimaš dveh klasičnih centrov, ne? Zakaj Ben ne more tega Embiida? Ma, sam sebe, po moje, on ne more včasih. Zanimivo. Ker od nas ga, nihče ga ne rejta od nas problem, ne? Jaz ga rejtam v resnic, ampak mi je... A veš, zakaj ga ne moreš? Čist pokrati svoja, meni je toliko antipatičen, da mi kle pada vrednost. On nikoli ni nič za ekipo naredil, zato ga ne rejtaš toliko visoko. To je pa velika resnica. Ne, ker on je nor po stecih, pa ne pravim, da zdaj nabija stece za svojo statistiko, ampak enostavno se mu še ni, kar je marsikaj odvisno tudi od sreče, pa nekih drugih faktorov, ampak on nikoli ni resen kandidat za osvajanje naslova. Če Filip pelje Zeka Lavina, a so oni večji kontender ali ne? Mislim, meni se zdi... Zek Lavin je overrated, to je groza in niso večji kandidat. Jaz bi rekel, da ne. Jaz bi sam rekel to ko bi rekel, v zagovor Zeka Lavina, je, da on se mi tudi zdi, ni zdaj on na Kevin Durant levelu, ampak on se mi zdi plug and play. Ker od njega pričakuje samo pure eno scorer. In to je... Točno to. In jaz mislim, da pač Filiju mogoče manjka še en tok. Jaz pa se ne strinjam. Zach Lavin je plug and play za propad, stari. Tudi s tem se čisto ne strinjam. Jaz mislim, da Zach Lavin v pravem sistemu s pravo ekipo je lahko zelo koristen. Ampak more on sprejeti tudi vlogo in ta vloga ni taka, kot jo on pač vloga more biti tudi njemu malo prirejena. Ne more zdaj ti pričakovati, da se bo pa on potegnil toliko nazaj, kot moraš ti prirediti vlogo v ekipi. No, v mojih očeh bi se on mogel prilagajati to, kot bi kdo hotel in zato tudi jaz njega nikoli ne bi imel v ekipi, ker se on nikoli ne bi hotel prilagoditi. Jaz si z enim vprašanjem zadnje tri dni razbijam glavo. Moji dve pa kar čakata še. Ajde, da. In sicer, ok, start one, bench one, cut one. Super, dej. Ok, in zdaj imamo kle tri play. To mi je zakon. In imamo, ok, start one, bench one, cut one. Tyrese Halliburton, Shai Gilgeous Alexander, Ja Morant. Ja je katan. A je katan, stari, glede na to, da Memphis z njim ima zelo, zelo pozitivno razmerje z Magi Brazo. V tem trenutku, dobro. 4. januara 2024, ga jaz katam. Ok, koga benčaš? Benčam... Taja, ne, pol? Ja, in še ja dam v prvo. Sam to je vse stvar osebne preference. Pa kva imaš ti od ostalih štirih igralcev? Če imaš ti dva skorerja zraven, kva ti bo še? Ker je itak Halliburton boljša. Dobar, Matija, ne pogovarjamo se. Če se o osebni preferenci pogovarjamo... Prosti, gospod, racionalniš. Ja. Ne, ampak to je tako, kaj pač, ne vem, start one, bench one, cut one, pa imaš Iversona, McGrady-a, pa Wade-a.
Pa se to je nemogoče se odločiti. To je najlažja odločitev. Je dobro, za te je. Za me je pa precej teže, kot tvoja, znani. Ne vem, kad mi... Ne, ker jaz se ne morem se odločiti. A tebi to ni, a tebi to ni zabavna igra? Je zabavna, sam kva, koga ne katam od teh treh? Ja ne vem, odloči se. Razumem, da se moram odločiti, ampak tako mi je. Pač enega bom katil, ker se mi vsi tri všeč. Ja, se so vsem vsi tri všeč. Se lih, to je fora tega. Ja, točno to. Matko, ne moraš imeti lahkih. Se, prepusti se temu toku spontanosti življenja. In življenja. In ne, ta moja spontanost bodo malo kontra. In bom rekel Halliburton start, Cut Shea pa Jamorant bench. Evo, sam pravi, zato dam si, kontra. Ne, se pravi, ti si v zato, tem trenutku... Zato, ker je prej zveze, stari. Evo, ti si v tem trenutku... To odličen, hvala. Proving my point. Ti si cutal med tremi... Enkami si katal svojega kandidata za kandidata MVP-a. Za MVP-a. Ja, ampak govorimo o, svoj, o preferenci, koliko do ti bolj sedel teh treh igralcev. Ja. No. Kaj ima to veze s tem, koliko je aj kdo MVP ali ni? Mene lahko je MVP bit, pa ga bom katal med tremi centri. To nima nobene veze, to nima nobene povezave. Zakaj se je zdaj tako razburil? Ja, zato, ker to, kar govoriš, ni res. Predvsem, ker je trezen. Ne, ker si prmijaš. Kaj ni res, stari? Kaj ni res? Glih, kar si rekel, da si ga katal. Ja, ampak to, da povezuješ to z MVP, ma, jeko, te, to stari. Nimam bene veze. Ne, ne, to je pač sam neka zabavna igrca. Težka odločitev je, ne? Največkrat pršel na zaključek, da bi startal bi Jaja Morenta, ker je najbolj proven izmed teh treh, benchal bi Shea in katal bi Taja, ne? A je res najbolj proven, Ja? Jaz bi rekel, da je. Ja, Shea je najbolj proven. Shea je first team all NBA. Se strinjam. Kako te ugljel? Samo, da si mi imal od kovca. Jaz bi rekel, da je najbolj proven, a veš, ka Shea, ki je bil first team NBA, se je Oklahoma igrala dober basket, pa prša se opravila. Na slabi ekipi, hočeš. Ne, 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 lahko sem en slabša dodatek. Ekipa. Memphis je bil stari, a je bil lani drugi po rednem delu sezone. In to je fucking Shea je bil velika, velika zasluga za Jaja Morenta. Zato pravim, da je bolj proven. In zato bi jaz imel Jaja v startingu, Shea bench, pa Taja bi s težkim srcem, ki mi je zelo ugoden basketaš, ugoden. Bi ga katno. Ampak to je sam, je bil, Matko, to je sam zabava, veš, ti moraš... Še je bil first team All-NBA v sezoni, v kjer bi mogel biti first team All-NBA Ja. Sam je strelil pol, pa pistole kazo pa. Ja, ok. Pa, se veš, pa štebe ima. Ja, te nekaj. Ninja napolitanke. Ninja napolitanke. Ful je napačno ime MVP, je napačen izraz za nagrado, ki jo talajo na koncu sezone. Ker, se če se pogovarjamo o teh igralcih, ki smo jih omenili najbolj od teh petih, je najbrž na prvem mestu za MVP-a Luka in najbrž na drugem mestu še. Ja. Sodeč po njihovih ekipah. Dobro, okej. Okay. Čeprav je Jokara tudi tam, a ne, vse v resnici ja. So vsi stari. So, ne, stari, ampak... Oni, njih pet je... V resnici so vsi. Pa... Se Tatum, ki kuka iz ozadja nekje. Ja, je pa res, da naprimer Dallas brez Lukata je podn od podna. Ne? Mislim, Dallas je brez tenko, Lukata Detroit. Ja, med tem, ko Denver je še vedno v play-offu, Philly je najbrž. Vsaj blizu je v play-inu, 100%. Težko si Philly, Denver 100%. Predstavljati brez Jokere, ne? Ker to čist druga, drug ja, sistem, ampak ti več pa, ne moraš istega ja, igrati. Imaš pa vsem dva All-Stara, konc konc ekipi, ki... Se strinjam. Matija, tvoje dve vprašanje. Ja, to je bila ena stvar, malo da sem to drugega pozabil. Kaj je bila ena stvar? Ja, MVP, da to se mi zdi napačen naziv ja, nagrade. Aha. Zato, ker ni, ne gre več za MVP-a. Ker je tudi težko določiti, MVP-a je ful težje določiti kot najboljšega igralca lige. In talajo nagrado za najboljšega igralca lige. Ja, drži. Že par let. To. Ne spomnim se še drugo, no. Sve mogoče se bom. A imamo še kaj od naših poslušalcev? Ja, še en fantastičen, ki je meni dobesedno pihnul na dušo. Se je strinil s tabo, ne? Ja, pa Wade je omenil. Ne, ni. A, ni. Model je gledal, Peter Riley je omenil. Model je gledal po noči svojim dvomesečnim dojenčkom, ki ni mogel spati in je gledal po noči, ga je ujčkal in... Poslušal Tile Lamute. Poslušal, gledal NBA tekme. Ne? In modela je zmotila ena stvar, ki znatno moti tudi mene in sem jo mislim, da v preteklosti že vsaj enkrat tudi hejtal in to so
oblačila trenerjev. In model je dal fantastični dve prispodobi. Ne? Sprašuje se o dress code-u in pravi, zakaj Jason Kidd zgleda kot tretji razredni učitelj telovadbe, pa Joe Mazzulla, ta zadnji pomočnik pomočnika klubskega fizioterapeuta. S tem bi se jaz strinil. Jaz se s tem tako strinjam, da se bolj ne bi mogel, stari. Kam? No, izhodično vprašanje je bilo... Pa ti si Edwin, ne? Tako da ti... Ti si Edwin, na mestu je, ja. Da se ti ne strinja s tem. Ne? Jaz sem človek, ki se še najbolj strinja, ki mu je še najbolj vsem. Izhodično vprašanje je bilo pa, od kdaj to je na mestu, da ti hodiš na tekmo kot v trenirki in to se dogaja od Babla. Ko so oni nadaljevali sezono v Bablu v Orlandu, so lahko trenerji imeli pač trenirko, ker je bilo težko pričakovati, da bodo spravili v Bubble 20 oblek. Čeprav bi se veda lahko, ampak... So imeli in ja. Zdaj se je to prenesel. In jaz sem še čakam, da bo kid zuno kapco v bejzbolko. Tako. Tako. Plačal bi si $800 za povratno karto, bi ga šel samo udart pa šel nazaj. Da pa šel bi do njega stari. Na novinarske, da bo... To da bo lahko prceš uno kapo dol. Točno to, stari. Samo še čakam, kdaj bo s kapcov leto gor. Ker na vseh treningih je v fucking kapi gor. In tudi na novinarskih skos. V glavnem, ja, to je slabo in jaz upam, da se to čim prej spremeni, ker je pa res, da je zdaj zgolj in samo še liga NHL, liga izmed največjih ameriških športov, kjer treneri redno imajo obleke, kravate in tak dalje. Vse ostalo je... Pa najbolj barbarski šport v resnici, ne? Ninja trenirka. Ninja, da bolj Ninja brat. Ninja brat, pa trenerko, da je gor. Jaz, če se postavim logo trenerja, mi je ok, da oblečeš krčeš. Po drugi strani pa tudi lepo videti tega Peta Rajlija, ki je tam spedenen v piko. Mislim, sam stari. En ima smisl. Kudo je, stari? Ja, je. Šmek si pizda, to... Ampak to je tudi nek odraz človeka. Pač nekdo zgleda, ja, kloše, je pa malo kloše. Ja, eni so hodili v slabih oblekah, ne? Točno to. Mi se spomnimo se drafta... Tracy McGrady. Ja. Ne, pa spomnimo se slike iz drafta Lebrona Jamesa, ne? Ne, dejmo se spomniti, kako je... To so bile pa zavese na nogah. Kako je Tim Duncan prejel MVP nagrado, ne? Točno to. Sam Tim Duncan se je zavezal življensko, da nikoli v življenju ne bo dal nase rekelca... Kravate nima nikjer. Kravate, oziroma kravate, da si nikoli ne bo dal gore, ne? In super. Tudi zaradi tega sem jaz Timija, the big fundamental. Ma pa tevice, pa tevice. Ja, pa tevice gor. Tevice gor, stari. Kada gre likar na šmarko pit. Tri četrt kaubojke hlače. Bo so nogi tek, stavi. Jo, se reši, one tri četrt kratke hlače mi v gor. Kakšen? Pa neka, nima neka rdeča majca s kratkimi. Polo majca. Manda, res je. No, ampak kle smo spet kle, ne? Kle smo spet kle. Kle smo spet kle. Mislim, da, to je bila tudi mora. Ne, da je pač preferenca naših igralcev je, da pač če bi, ne vem, bil, kdo nam je, če bi bil Greg Popovich oblečen v trenerko, bi bil si, kakšen kralj, boli ga kurac, pršel je trenerki. Ja. To. Ko je pa nekdo drug v trenerki, Jason Kidd recimo, si pa tako, pa dobro, ta star, ja. A se lahko oblečeš. Ne, jaz bi dal prav dress code, da trener mora biti v obleki. Queen Snyder je tako po furu tiste venske stari, pa črne kaubojke, Queen Snyder zgleda najboljše od vseh. On dejansko... Sam Queen Snyder je oblečen, tako kot bi američani rekli, casual smart. Ja, ja. Tako. On je pač mavenske, neke... On bi lahko šel v eno IT podjetje zdaj delati tako oblečen. On bi lahko šel tudi v Zaro delati, stari, s temi. Tudi lahko, tudi lahko. Lahko bi šel skatat. Lahko pa vod v tekmo Liga NBA in je tako. Vse legit. In je stari. Okay. Legend. Skratka, legitimno mnenje, še več takšnih pričakujemo na dvokorak.slovenija@gmail.com ali naše Instagram... profil. Jaz imam naše Instagram. Zdaj sem hotel našteti naše družbeno omrežje. Sorry, Albanija. Albanez. Kje si banc? Rukolja, a? Rukolja. Kaj boš malo rukolje gor? Stari je pa zdaj pa je ful widespread kriza na osnovnih šolah, ne? Glede česa. Ja, da pač v krajih se dejansko glasujejo o tem, bojo imeli albanski razred, tega ne bojo imeli, ker jih je tolik ratal. Tolik se jih je priselil, stari. Ajde, vidva venca, nadaljujte. S kjero temo, Matija? Ti moraš še hejt prijaviti. Ti moraš ne še hejt prijaviti. Ja, če imaš vprašanja, Luka. Kva let jaz naredim? Ti si kriv, Luka. A v mes smo šli na šest vprašanj gledalcev.
Wow. Pa, najbolje, kaj mi je on naredil, vzelo roko, pa sem nečel. Super. Jaz bom zelo kratek, kaj ta vidva gleda take te podcaste od igralcev. Ne. Jaz sem redko, zadnje gledal tega, Michael Porter z Jokićem. Aha. No, to sem tudi jaz malo gledal, dosti brez veze. Pač dva kvota sta bila. Ja, in, ja, ja. In to je uporabil in točno, siloval na vseh. In to je edina stvar, ki je dobra, stari. Ja, zanimiv ime ima drugač. Kama že, no? Nek dober ime ima podcast, drugač mi je bil kar... Ne, dober ime, ja. No, vse nima veze. V glavnem Pat Beverly ga ima tudi, ne. Oh. Ne vem, če se zavedate. A beš, Pat Beverly, 20 tedna v teden daje, ne, svetke. Iz teh izsekov jaz gledam na YouTube, ok, ne, 10 minut, pa si včasno šihto ruknem v slušalke, pa delam nekaj drugega. V glavnem, zdaj so se pogovarjali o psih. Njaki. Ja, pa Beverly, ja, žalem. Mislim, what? Najslab, stari. Najslab. Po mojem borske se ne. Njaki pa ulbi tam. Tu pa Beverly. Uprosti, uprosti. Da ših to, izvoliš. Pogovarjali so se o psih. Wow. Ga, who's a dog? Who's a dog? Kao, koliko ekip ima a dog na okay. svojem rostru, okay. ne, v povprečju. Okay. In pol zran je pa nek belček. Pa smo že. Kako ga je na nodu, stari nekorektnosti. S katerim se pogovarja, pač on je kukar nek model, ki mu malo pomaga in mu daje teme in tako naprej. In pol... Pomaga mu. In pol on začne neštevat, kao. Dej reče enega igravca, ki se ti zdi pes. Marko Smart. In potem Berli takole, dog. Dog. In potem se to dogaja 3-4 minute. Un mu enega rukne, dog. Stari, jaz sem sam, kakšen content je to, stari moj. In un mu skozi govoril, da je definirati, kaj pomeni to, da je nekdo a dog. In majster seveda ni niti približno znal artikulirati, kaj to pomeni, pač odločil se je, da sem v eni kul in oni so a dog. In oni, ki mu niso všeč, Patrick Beverly. Ta je to, to je problem, ta je tako, ne, da ima on podcast. To je velik problem. To je velik tega, kar je narobe s svetom. Ja. Tako, vsak NBA igrač, ko ima 5 minut, ima podcast. Ne. Sam to bom rekel. To je res. Pa Kuzma, te je enega prines, no? Jaz sem že mislil, da bo... Jaz tudi sem bil prepričan, da sledi vprašanje Time o... Ja, Time Police, don sem pa neobremenjen. Novo leto, nov jaz. Novo leto, stari jaz. Opa, kako ga pa... Hrk. Rutinirano. Hvala lepa. Ja, Kuzma se še vedno izogiba. Mora biti ni prisotnosti. Nazaj, Kuzmi, ne? Ja, pa pustila, ne? Tamaš. Ne, ne, tam, smo bolj kulturni, no, pa matko ma klejte, da se prazno. Brez veze. Ja, pa kam bom dal, dej? Ja, v smeti. Pa pustila. V smeti. Joj, joj. Tole je pa plug and play, ne? Sam mogo biti... Prosim, še enkrat nared. Kaj pa je to? Ja, sam mora on dati close-up, star. Dej na close-up, ta star. Kva pa je to? Čak še takole. Aha. Oh, la, la, la. Tilen, dej primi to, šalico. Kaj imamo tole? Kaj pa Luka na faci, vaj omak. Kva pa je tole? Ojoj. Oh, fuck. Kufeč, kufiko. Najslabši plag v zgodovini človeštva. Kada poslušam Mojco Mavec. O, kaj pa je to? Mostovi hidak. Je, vetiš. O, kaj pa je to? Kaj ste pa prinesli danes? A tale dirigent je bil pa kar ste ti piškote spekli krstani. Mislim, what the fuck. Razkri. Ste ti piškotle spekli krca. Mislim, kaj je to? Točno ona to. In nam boste zaupali tale recept? Vam je ga zaupala že vaša babica, ja. Mogoče? Se to prenašal iz roda v rod, morda? Grozno, oh, fuck, grozno. Stari. O, oh, bravo. Hvala, ja, Mojca, za tale prav. Super. V glavnem, ta šalca, ja. Ta šalca, to je naša šalca. Ki si jo boste lahko nanudel. Kufečk. In s tem kufečku fiko. Mm. Ti to dobro rečeš, ne? Jaz bi, ta E je široki E. Kufečk. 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 Kufečku fiko.
Kufet, kufiko. To še enkrat rečem, kufet, kufiko. Ne, lahko kamero. Kufet, kufiko. Še enkrat. Škofjeloška, čakaj, tako da se bo videla. Kufet, kufiko. Hvala, Luka. Hvala, zdaj bo tako. Hvala, Luka. Kaj pa še imamo tukaj? Tukaj pa še nekaj malega. Tukaj je pa, je tole morda internetna prodaja, ker začnemo prodajati. Imamo tam le še ene par stvari, ne? Ne, ne bomo še. Ne. Ne bo lepo. Dobro. Še par stvari prihajajo, kmalo bo. Še par tem imamo resnih. Da, Luka, časa ni več veliko, se zavedamo. Za meno. Uh-huh. Ne, nek čuden interface. Watch face ima. Matija, popeli. Kva bomo malo kakšno rekli o veliki menjavi, ki se je zgodila med New Yorkom in Torontom? Aj, je to velika menjava? Srednje velika menjava. Srednje velika, ja. Mislim, OG Anunobi na neki točki ni bil deležen v trade, tudi ko so želeli prepeljati Kevina Duranta, tako da očitno ga GM-i, trenerji visoko cenijo. Jaz sem zelo izdelano mnenje to... o tem tradu. Glede na to, da govorimo o tradu, v katerega je vpleten New York, ne dvomim o tem. Ja, to se pravi. New York, hvala, hvala Bogu se je znebil RJ-a Barretta, ker RJ Barrett je bil what if in nikoli ta what if ni prišel do tega, kar bi on mogel biti, tudi glede na njegov visoki zbor na naboru. Plus glede na igro, ki je bila v bistvu destruktivna, premo sorazmerno nasprotna temu, kar je igral Julius Randle. Ne, pač... Nor vizualen element, stari, res. To je bil tip, ki je bil v bistvu nek Gennaro Gattuso, sam da je bil Gennaro Gattuso za svojo ekipo. To se pravi destruktor svoje ekipe. RJ Barrett je bil men prvo kot prvo. Slab šut za tri, drugo kot drugo. Slab je bil v prodorih, preslab, kakor so mislili, glede na njegove... Pač on je ta, bullyball. Tako, bullyball. Pol druga stvar, Emmanuel Quickly, je bil pa, po drugi strani, slab deal, da so ga noter dal... Mogel so ga, ne? Zato, ker ga drugače OG-a ne bi dobil. Emmanuel Quickly je bil v tej sezoni daleč, daleč najboljši klatč igralec New Yorka. Obenem je imel pa najvišji plus minus v zadnji četrtini izmed vseh košarkarjev v ligi NBA. Izmed vseh košarkarjev v ligi naj se to usede v uho. Emmanuel Quickly je bil super v New Yorku. Je pa res ta moment, da Emmanuel Quickly je velik zadnjih četrtin začel, ni pa tekem končeval. Oziroma, končeval. Zaključeval. Bravo, hvala Tilan. Fora je bila pa v tem, da on je v prvih šestih, sedmih minutah, na tresu, ne vem, 12, 13, kakorkoli, je tudi zaključeval nekaj tekem, nima veze. In on je kle dobil ful velik ta plus. Zato, ker ponavadi zadnjo četrtino začnejo benčeri in pol 7, 8, 6 minut do konca pridejo gor starteri. Edina stvar, kar me moti, je pač ta Emmanuel Quickly, ki je bil pač pravi avtomat na floaterih, na lebdečih polaganjih. Kar se mi pa zdi zelo dobro za New York, je pa, da imajo končno enega wingerja, enega v bistvu ja wingerja, ki je dog, oziroma čakaj, da ne vem, dog, ki je v zadnjih treh letih bil vedno med najboljšimi petimi po številu ukradenih žog, ki ima neverjetno, ko bi rekel, anticipacijo za nasprotnikove podaje. On je, OG Anunobi je men, poor man's prime Paul George. Da sem pa tole zdaj dal iz sebe. Poor man's prime Paul George. Zelo dobra primerjava, se strinjam, kar se obrambe tiče. Točno to. In OG, jaz mislim, da je super fit, zato ker je nezahteven v napadu, v obrambi ti podela, to, kar ti podela, in ti rabaš nega Juliusa Randla pač filat z nekimi žogami. Sir Julius Randle gre men tok na živce. Ja, samo on je untradable. Ampak delil sem tri tekme New Yorka v zadnjih dveh tednih. Jaz sem se tok mučil s Juliusom Randlom, stari. In to je, in jaz tudi ne razumem Toma Thibodeau, pa sorry, ker sem si zdaj malo vzel. Jaz ne razumem Toma Thibodeau, ki ne bi bil eden izmed najbolj autoritativnih trenerjev, ki ne bi bil tak, ono, kar jaz rečem, to velja. Stari moj, New York, zadnja četrtina, to je ISO ball
od začetka do konca. Stari, ko oni ne vejo, kaj delajo, s tem, da Jalen Brunson ti tu zna po carini žogo, s tem, da ti jo zna tudi Emmanuel Quickly, da ne govorimo o kakšnemu Grimesu in tako naprej. To so modeli, ki carinijo žogo, carinijo, pojo pa dajo 4 sekunde pred koncem napada Juliusa Randlu. Randle pa ni kreativc, ni mozek, da bi on lahko skreiril neko zadevo, kakor je lahko, ne vem, Nikola, kakor je lahko Joel, Luka in tako naprej. On tega ne more skreirati. In to so take farse, to so smešance, stari. Kaj ti gledaš New York, v zadnji četrtini je grozovito. In meni se zdi, da čeprav OG Anunoby ni, to je moj zadnji point, čeprav OG Anunoby ni napadalna prezenca neka huda, se mi zdi, da je on ful dober cut machine, cutter. Zelo dobro oteka. Slasher. In da bi ga Jalen, pa tudi Julius Randle, ki je mogoče mičkem pocenjen podajalc, bi ga lahko najdel. Ker New York je ful rabo nega slasherja. Ker RJ Barrett konc koncev bi mogel biti slasher, bi mogel zakocavati, bi mogel zaključevati iz bližine, pa tega ni delo. Ful je stol v kotu, levem, desnem, ni igral tako, kot bi on mogel. In jaz mislim, da je OG Anunoby prvo kot prvo velika nadgradnja RJ-ja Barretta. Emmanuel Quickly je edina stvar, ki jih bo bolela, ampak mislim, da je New York s to potezo dobil, oziroma bi jaz to potezo ocenil z B+, po ameriško, za Toronto bi dal pa D+, mogoče, s Quicklyjem in RJ-jem Barrettom. Jaz se strinjam, da je to dobra poteza za New York, predvsem zato, ker je Anunoby nadgradnja Barretta v bistvu vseh pogledih, ne? Predvsem pa z vidika fita, ker RJ Barrett se mi je meni zdel velikrat ujetnik tega visokega draft pika, ki, od kjerega se pričakuje, da bo dominanten strelc. Predvsem v New Yorku se to pričakuje. Ne? A še na kubik potenca, ne? In... potenca pa kubik. V glavnem. Ja, razumeli smo. In če imaš ti RJ-ja Barretta, poleg Brunsona in poleg Randla, ki že itak rabita dor žoge, pa imaš še Quickleya, ki rabi žogo, pa Grimesa, ki rabi žogo, je RJ Barrett ena zgubljena duša v tej ekipi. Ne? Ti pa z Anunobyjem, tako si rekel, dobiš modela, ki ful dobro igra v brambo, ki dela prave stvari na igrišču, ki lahko dela malenkosti, ki ne rabi velik žoge, ko mu jo pa daš, pa lahko tudi nekaj skreira, ne rabi je pa konstantno. Ne? Pričemer pa New York še skozi ni naslovil ene ključne težave, da je tu preveč individualizma prisotnega. In Jalen Brunson je ful dobro igralc, nor je. Res je dober. Sam je individualc. Ampak on je individualc, on igra zase in ker je on toliko dober, zmaguje več tudi ekipa in New York je z njim boljši, ne me narobe razumeti. Ampak on se mora na nek način naučiti to žogo podeliti, da bo ekipa lahko imela tudi više cilje, ne pa zgolj uvrstitev v playoff, kar na vzhodu ni glih neka huda znanstvena fantastika. Ne. Da v Juliusu Randlu pač ne zgubljamo besed, je, kak je, kak... Pač, ti bodo igrali ta nek čuden sistem. Jaz sem gledal zadnjo četrtino tekem proti Minnesota, ker so Minnesota, ne vem, izkok minus 16 ali 18, 20 pršali nazaj. Prodana tekma. Tako, prodana tekma. Ne? Eš, kaj bi jaz rekel, da New York s tem tradom ni naslovil svojega največjega problema. In to za čuda ni Julius Randle, za čuda ni ta ISO ball, za čuda ni neka struktura v igri, ampak to je, da oni nimajo enega res dobrega centra. Ja. Oni, ne, čakaj, Mitchell Robinson se je poškodoval konc sezone, ja. Poškodba gležna, ja. Nimajo Jerika Simsa, ki je bil mladi DeAndre Jordan, ki je pač bil skočen. Dober, soliden. Soliden, čisto redo. Oni imajo zdaj na položaju centra, imajo Isaiah Hartensteina, oziroma Hartensteina, kakorkoli, in Taja Gibsona so povlekali iz take šelove vrtine, da je noro. Oni nimajo na položaju visokega basketaša nič. Jaz mislim, da če bi New York, recimo, tradil Mitchella Robinsona za nega Jonasa Valančiunasa, da bi New York bil noro resna ekipa. Mene Mitchell Robinson ful všeč, tako da se mi ne zdi... Se strinjam. Pač ja poškodovanje, ampak kva všem redu. A zdaj pa se poškoduje in... Čau, govorim za win now situacijo. Ja, okay, ampak... Jaz bi z Mitchellom Robinsonom definitivno ustrajal. No, tudi jaz, ne.
Zdaj pa, da vse si dobil tega čivo, ki najbrž ne bo nek faktor, ampak ne, sploh ne kaj boš naredil? Veš, pač nima, to nima zdaj pomena, da ti stradaš še nek asset, ki ga imaš za win now, ki v bistvu ni win now, ne, če smo čisti iskreni. Se strinjam, se pravim, jaz bi v tej ekipi za OGM Anunobijem bi nega Jonasa Valančiunasa videl kot nek dober asset, zato da Jaz sem New York, mislim, da napovedal na petem ali šestem mestu. Pa se zato imajo oni čist legitimne možnosti. Majo, definitivno z Žalonom, Brunsonom. Zelo dosegljivo. Ker Branson je velik boler, ampak, kot smo rekli, njegov največji problem je, da je pač to sam je v ekipi, selfish ball. Ne? Sam je v ekipi, kjer to ni problem. Ne? Konc koncu. Se strinjam. Pa če je problem za neko drugo ekipo, bi lahko bil problem, tle pa ni, zato ker to je, je to problem, njihov game. Je problem, ti moraš tu Dante, Di Vincenza, pa Quentina Grimesa moraš sfilat s temi corner tricami. Ne? Fajn bi bilo, ne? Sam itak veš, da bo šlo 80% akcij ali ena na ena Julius ali ena na ena Branson. Pa zdaj, več jih je Branson. Če bo kdo uspel kaj skreirati, super, je hvala Bogu, da jih je več. Jaz bi rekel, da to je problem z vidika višjih ciljev ekipe v prihodnosti, ne? To pa itak. Sam jaz bi tle prej videl problem Juliusa Randla kot Jelena Branson. To ni sporno. In New York je naredil, jaz mogoče ne bi niti rekel B+, jaz bi rekel prej B- deal. No, jaz bi pa rekel B+. Pričemer nimam alternative temu, kaj bi zdaj oni mogli narediti z Barrettom. Eno nov bi mi je dober igrač, ki bi v bistvu dost plug and play igrač, se mi on zdi. Ali 3ND, ne, kam on ja, se, to, vsi tako, rabijo. Kar rab, vsaka ekipa. Čisto vsaka ekipa, ki hoče dobiti naslov, rabi to. Ne. Še skos pa New York ima kar nekaj težkih odločitev v prihodnosti za sprejet, da bo dejansko ekipa, ki jo bomo gledali kot na nekoga, ki lahko poseže po ne vem, vsaj Ampak finalu konference. Ampak to tem, da se to ne bo zgodilo. To je zelo težko, ker je, from, to je treba from the ground up. Se pravi, en problem je Randall, ki ima kar močno pogodbo, še večji problem pa Tom Thibodeau. Ja. Ti si se pač z njim odločil in to pač, nažalost bo tako šlo, ampak na koncu mu moramo dati roko pa reči svaka čast. Iz tega New Yorka, ki je bila rupa, toliko časa je naredil resno ekipo. Respektabilno ekipo za play-off. To Tom Thibodeau dela, to je naredil iz Chicaga, to je naredil iz Minnesota, to je naredil zdaj iz New Yorka. Jaz bi rekel, da tretji problem največji New Yorka, a smo se kdaj že sploh toliko niksih pogovarjali? Ne vem. Jaz bi hotel, da še ponoviš prva dva problema. Ne. Ja, se je. Grem. Tretji problem je Julius Randle. Drugi problem, ali pa tako bom rekel, tretji problem je Tom Thibodeau, drugi problem je Julius Randle, tretji problem, glavni problem, sem ga pa lagano pozabil. Pa problem je še center v letošnji sezoni. Ne. Pa problem je tudi to, da OG Anunobi je v bistvu free agent po koncu te sezone. Ne. Prvi problem s pogodbami. Definitivno ni Tom Thibodeau, ampak je Evan Fournier. Ja, dobro. On ima 17 mil zagotovljenih za naslednjo Mislim, sezono. Mislim, pa OG je tudi to, kar Matija ne, rekel. Ampak, ne? Jaz sem prav naredil pred tekmo raziskavo. Oni so v najboljšem primeru so na nekem podpisu mid-level exceptiona med to sezono oziroma začetkom naslednje oziroma valjda bo Evan Fournier vzel player option in bo pač ostal v New Yorku. Ja, seveda bo ostal v New Yorku, ne? Ampak kako boš ti podpisal OG-ja? Koliko ima on še pogodbe? To pa ne vem. Free agent je. Free agent je, free agent je sezone, ja, zelo težko. A veš, in ti Samo že, da je restricted, to pa ne vem, ampak zabite. Ok, cool, ampak ti, ga boš mogel, ti mu boš mogel slejko prej dati Ja, pač on bo balo denarja. 20 plus po sezoni. Ne? Ne, in ti imaš pol balo denarja za Brunsona, balo denarja za Randla, ki si ga preplačal po eni sezoni, ki se mu je odpelo, in balo denarja za OG-ja Anunobija. Sorry, te tri modeli te nikamor ne bojo prepeljali. Ja, to je stegnil. Ja. Ampak ne bi pa rekel, da je to tok slab deal za Toronto. Ekipa, Toronto mora nekaj narediti, oni morajo pač sam resetirati. Ekipa je izgubljena v času in prostoru z nekimi solidnimi posamezniki, ki si jih v bistvu ogromno ekip v ligi želi, oni pa vsi skup ne morejo biti dobra ekipa. Kar je malo nelogično, pa imaš tu... Ne vem, malo spomen, ne da bi tako drkal. Pascal, OG, koga si, Scotty Barnes. Želi Pascala s jakama, prosim te. Stari Pascala s jakama si želi veliko ljudi, vključno z Dallasom. Mislim, Scotty Barnes... Scotty Barnes edine, ajde. Pascal Siakam ne more zadeti bazena. Zdaj, Fred VanVleet.
Ki igra v Houstonu. Ki igra v Houstonu. Ampak Harrison, ne Harrison Barnes, Scotty Barnes. Scotty Barnes je edini legit igralec trenutno. Ja, pa OG je bil, ne? Pa OG je bil, ja. Pa dobro, Siakama pač tiga ne, ampak obče prebivalstvo ga je tretira. Jaz mislim, da on, ki bo zdaj po koncu te sezone plunil velik cash, se bo na veliko zajel. Je moje mnenje. Zelo zanimivo, nisem vedel, da imaš tako mnenje o Siakamu. Jaz nimam toliko slabega mnenja. Ma, kukor sem, tako, kolikor spremljam statistiko plus kaj se o njem govori, se mi zdi, da je v zatonu. Da je svoj zenit dosegel s Kawhijem 2019. Zaton. Zaton. A se spomnite, kak hype je bil okrog Siakama, ja, potem, sam, ko je Kawhij šel? Ja, staj. To je bila tudi kar velika buča. Se je bil mogoče kar malo pravičen. On je takrat imel res dobro sezono. Ne, mislim, takrat je bil sem... ta, ki jim je dodal nekaj česar niso pričakovali. Ja. Točno to. Ker tega, da bo on tako igral, ni nihče pričakoval. Kaj imamo še? A imamo kaj še? Imamo še? Mamo. Ful smo kaj? Se sprdali s Clippersov, ki so trenutno najbolj vroča ekipa lige. Ja, in to se vleče že v bistvu iz našega zadnjega snemanja. Mm-hmm. Kaj je bilo Houston, we have a problem, pa ampak ga ni več, ne? Ne, ne, na zadnje smo že govorili, da so oni cool ja. In da imajo, mislim, ne, 8 zmag zapored. Takrat so imeli najdaljši nepremagani ja. V ligi. No. Ja, 8 ali 9 zapored so jih. Solidno kresli. Igrajo, pa mogoče to temo lahko tudi hitro zaključimo. A kdo od vaju verjame, da bo to trajalo? Mislim, jaz se verjetno se vsi sam čakamo, kdaj se bo odbol Kawhij in... Ne, kar se pa tega tiče, pa svaka čast. Kawhij in PG, sploh PG, Kawhij je zdaj malo zapeglalo vmes, ampak PG stari igra vse tekme. Kar je milo rečeno nepredstavljivo, ker ona dva sta, oziroma Kawhij, je odigral do te sezone 50%, mogoče 53% vseh tekem, ki bi jih lahko igral za Clippers-e v 4 letih. Stari... Stari. Sta videl mogoče, kdo je že to razlagal? A, LaMarcus Aldridge je bil gost pri teh dveh, Barnesu pa Jacksonu, na All the Smoke in so se pogovarjali o San Antoniju in Kawhiju in načinu, kako je ta odnos propadil. Takrat se spomne ta Tony Parker, ki je rekel, da je bil isto poškodbo, pa se je ful prej vrnil, pa se Kawhij ni. Pa je pa prbol eno čist hudo najavo LaMarcus Aldridge in je rekel, not everybody wants to know about Africa. Kao da je pač naloga Grega Popoviča je, da hkrati fante tudi izobražuje, da se učijo in o košarki in o občem znanju. In Kawhija to pač enostavno ni nič zanimalo, stari. In mu je šel na živce. In pač, da je eden izmed razlogov... Steven Jackson je igral za popa. Dobro, Steven Jackson je pacijent. Je velik pacijent. Je. Ampak, dejmo, mislim, verjam, da ni vsak za popa, no? Dejmo tako reči. In Kawhij, kuh se vemo, kaj še ne, pač očitno ni. On hoče me čim manj stika. Če mene vprašaš, povej mi, kje mora ostati na igrišču, pa daj mi mir. On bi te video konference in treninge naredil prek Zooma. Če bi se le dalo. Če on bi delal od doma. On bi delal od doma. Če bi imel to možnost skos. In bil bi čist hud. Čist bi bil. Čist bi bil nor. Sam ja. Steven Jackson je pa meni tak idiot, stari. Meni bi bil drugač, kot igrač, kot všečno. Ja, pač ta človek je bil... Meni bil Benton kot igrač. Z Moody je bil, ne. Mislim, Moody je imel pa tudi, ta pol razdalja njegova načelni črta. Ti je pa lahko tudi obal ekipo, ne, zelo na hitr, ker je bil pa, mislil je, da je boljši. Mislim, če ne drugega, je bil pač getovc, ne. Ja. In najverjetneje in tudi obal je bil streljen pred nekim klubom in njegov brat in tako naprej. In to so zgodbe, ki jih je razlagal in to je, ko bi rekel, velika bizarka. Tako, verjamem, da mu je takrat Pop naredil tudi kaj krivice. Takrat, ko ga je, ne vem. Ampak je pa sam... tudi, verjamem, da težko poslušati, ko ti razlaga Steven Jackson, koliko je boljši od Manuja Ginobilija. Na vsakem treningu, po vsaki možnosti, sem prepričan, da je skozi goru, ko je on boljši od njega. Samo on je tudi njega težko, takrat stari. Potegnil iz nekih Bobcatsov, ki Jackson igral za njih. Yeah. Pa v bistvu meni je bil pri Bobcatsih, mi je bil Jackson. Nor, v resnici. Ampak, okay. Bobcatsih je bil tudi un Mayo hud. OJ Mayo. Ne OJ. OJ Mayo. Ne, May je bil. May se je pisal. May. Pol je igral še v ABA ligi za nekoga. Ja, je, pa je, če je, je Buco. A ja. Buco, lor, lor. A ni bil Maje? Ne, ne, ne. A, Y, E. Maje.
Pa ne vem, če ni celo osvojil študentske lige let prej, ali pa vem, da je bil vsaj v finalu. Pa Rashad McCants, še eden izmed gromozanskih pacijentov, stari. On je pa zdaj, ko smo želih pri podcastih, on je pa zdaj razlagal, kako ti svoje bebe, če opeleš na tekmo, in ne smeš nikoli pustiti same, niti za trenutek, tudi na veci ne smeš iti. Zato, ker igrači NBA, če jo vidijo in če jim je dobra, bolj boja pošljo, potemijo dol in prijem ti zvedco, ja priješ, pa meni že cifra. Tak kreten. Tako, kar je najbrž res, sicer, ampak. Mislim, se ne bi čudil, da to... On je sicer idiot, ampak odlična zgodba. Dobro, imamo torej, še, klip, imamo torej še. Clippersi, ne? Kje ja, smo Clippersi. Zdaj na tem? Nismo ali smo? Ja, Clippersi, ja, da, ja ne. A smo na tem vlaku, nisem nismo. Okay. Clippers, da, jaz mislim, tako, ker smo bili lani vsi zadovoljni, ker je James Harden odigral res dober reden del sezone, pol se pa na konc spuntil. Ker zdaj je spet zelo podoben, zdaj se je spet podredil in je, ne vem, tretja violina in je vse v redu, ampak prihaja še njegov čas. Ha. Ko bo ti ne rekel, všeč mi je, da je spet James Harden odigral tako, kot je včas igral in pa bo šlo pa, vse v maline. Vse v maline. Rookie race. Sem hotel še na hiter. Hotel si še v Lakersih. Ja, lahko v Lakersih. Ja. Kaj pa bomo povedali? Danes je Šem Ščaranja brejkal zgodbo o tem, da naj bi bil naj bi zavrelo v stočilnici v odnosu do Darvina Hema. Do Šunkica, kva naše? In Šunkica je na udaru, pa bi sem mogoče na hitro kada smo kada je veliko noči po nedelji stari veliko noči pa malo Šunkica ne še enega jajčka pa gremo kolik naslova smo mi da že servira to je noro Šunkica je na udaru ta je en boljši saj takih smo pozabljam kada Šunkica, ja, ninja napolitanka je... ne, ne, ampak Šunkica je na udaru, je men... Wow. Šunkica je res na udaru, Bojda. Bi pa sem poudaril, ne, da je bizarno... Da je na udaru. Sorry. sorry. Da je to komično. Glede na to, da si ti osvojil pokal Lige NBA v njegovi prvi izvedbi, kar naj bi ekipo dvigalno pokazalo, da je to, da zmoreš in da je to prava pot in smer in da imaš vizijo in da imaš sposobnosti v ekipi in od takrat dalje tebe, ti padeš čez tak klif stari, da si zdaj dejansko pod 50%. Dejansko imajo, mislim, da 18 zmag pa 19 porazov Lakersi v tem trenutku. Padajo tudi po lestvici. Ne, zadržno. Zelo podobno životarjenju iz prejšnje sezone. Ne? Dejansko zgodno, niso, več daleč, tam, stari, niso več daleč od lanske sezone, čeprav je bila lanska hujša. Mm. A pa je še kaj več, ki je šel šemske globje. Ja, naj bi bili določeni posamezniki, Barry D'Angelo Russell, to je zdaj, Steven Jackson, stari, ki se mora sam skidati čim prej. To je zdaj moje sklepanje, nezadovoljni s prilagoditvami, rotacijami in posledično tudi minotažo, ne? Barry, D'Angelo Russell. D'Angelo Russell. D'Angelo Russell. Ne, Lakers is... Russell Westbrook. Dog. Ona dva pa tudi največja kompanjona, kar ne enkrat, stari, uno pa v ničo karijero. Dobro, jaz bi zaključil, ti? Rookie race. Rookie race. Imam dobar poskus, Luka. Dve zadeje imam še. Rookie race bomo na hitro rešili, okay. pa še eno vprašanje. Jaime Jaquez, number one. Jaime Jaquez. Tu sem te čakal. Kaj si mislil, da bom v Gani? Ja, prepričan sem bil, da bo, da bo Jaime top 3. Ja, čimer se najbrž strinjam, top 3 se ga da. Je, valda, če pa ni top 3, pa pa res... Najbrž po 3. Jaz bi rekel 3. Jaime... A je chat prvi? Jaz bi rekel, da je chat prvi. Ja. In Vikto je na drugem mestu. In zdaj vam sem eno vprašanje. Chat bo pomo... Zakaj je Viktor drugi, pa Jaime tretji? In smo spet pri razmerju zmag in porazu. Da pa kaj San Antonio je dobil 6 tekem v tej sezoni, stari? Ja, in zakaj je pol Viktor drugi? A? Zakaj je pol Viktor drugi? Ja, zato ni prvi. Jaz te sprašujem, zakaj ja, je Viktor si... pred Jaime? Ja, stari, to pa karkol rečem, tu če Viktor daje 40 pik, ne bo pred Jaimejem, zato ker Jaime igra za Miami. Vseh ne daje, ne? Ja, dobro, ne daje.
Ne vem. Vse je, statistično gledano je boljši. Dve blokadi, ma, ne vem, statistično gledano je še vse boljši Viktor od Hajme. Čeprav je Hajme hud. Vpliv na ekipo. Malo se heckam, ne? Hajme. Hud je Hajme. Je pa dober. Je pa zelo dober. Tudi njegova zurka mi je všeč. Ja, mislim, je zelo atipičen model, ja, tudi ja. Po vizualno. Ja. Tudi imensko je Hajme Hakez. Ja. Je hud je zelo res. Steče iz jezika. Pa spet smo pri tem, stari, ki se ne drafta modelov, ki znajo igrati basket, stari, se drafta kar neke, glede na to, kakšen ima razpon rok, stari. Neke Skute Henderson je, čeprav Skute je malo preigral zdaj. Ne. In zdaj so kar ljudje šokirani na tem, kako igra Jaime Hakez. Stari, Jaime Hakez ti je 3 leta na faksu točno kazal, kaj bo delal v NBA-ju, pa nisi hotel tega videti. Ja. A kaj spremljata Nikolo Topiča? Ja. On je kar tako top 3 za naslednji draft, po škoda. Nekih predikcijah. Ja, ne? Škoda. Ja. Ker to je spet... Včeraj debitiral v Euroligi. Debitiral, ni debitiral, igral je tretjo tekmo v svoji karjeri, ampak ja. V letošnji sezoni debitiral. Odigral pogumno, ni bilo pa nič posebenega, kar je bilo konc za pričakovati. Kdo je pa zmagal? Derbi? Derbi pa Downs. A Downs je danes? Downs. Prevečer je šta nekaj. Downs. Mogoče skup gledal? V glavnem, dajmo se zmeniti najprej stvari. Okay, okay. Za druge ljudi pa smo pa še zase. Dajmo se zmeniti najprej stvari za druge ljudi pa se bomo pa še zase. Odlično, bravo. Super, ja, ne, on bi njemu bi prvo prišla kakšna sezona v Evropi še. Nikola, in če bo tok visoki zbor na draftu, bo to problem, stari. To je katastrofa. Če bo... mene vprašaš, je to slabo. Jaz tudi mislim. Nikola Topič je... Jaz moram ostati. Dobro, stoj, sam bo tle nekje, tako da boš... Veš, Topič je zelo, zelo dober in nadobuden moram, stari, mladenič. Moram, stari, krešne, sorry. In ima velik potencial v basketu. Mm-hmm. On je bil MVP U18 evropskega prvenstva, ki ga je Srbija dobila, ne? Ja, prav. Jaz mislim, da je Topič je... Tudi Kenan Sipah je bil, ne? Ja. Pa tudi Emir Preljčič, ne? Mislim, da je bil nekaj... Jaz mislim, da je Kenan Topič. Da je Topič je material za top 10 draft, definitivno. Bi se pa mogoče strinil z vama, da ne ostane še 2 leta v Evropi, pa ga ne kidne. Tja, definitivno mi je tak modern, prodoren play in jaz ga z velikim veseljem ga, v bistvu, sem ga gledal in pri Megi in zdaj, dobro, teh par omejenih tekem pri Zvezdi, ampak se mi zdi, da on je tak modern play, ki je lahko zelo, zelo proper tudi v onkraj luže, kjer se igra hitrejši in malo širši basket. Jaz bi rekel, da najboljši izraz za opis Topiča v tem trenutku je potencial. On je res ogromen je. Potencial. In je rah en najboljših enk, bekov, playmakerjev v Evropi. Za ligo NBA je pa po nisem mojem mnenju še konkretno, konkretno prezgodaj. Prezeleni, res. Konkretno govorimo o sezoni, jaz bi še raj videl 2. 2, ja. Da podaljša v Evropi, da dobi ta šmek. A veš, kaj ti lahko na hajp odigraš 1 tekmo, 2 tekme, 3 tekme v Evropi, ampak v Euroligi. Ampak v 2 letih enih konstantnih priložnosti pa ti tudi kilometrino dobiš. Dobiš te izkušnje, ki jih ima Jaime Hakez, na primer, pa postimo, NCAA je čist druga zgodba, ni niti do gležno v Euroligi, kar je sem še plus za Topiča, na primer. In pol, ko greš bolj izdelan igralec in verjamem, da še boljši, kaj je zdaj v NBA, mogoče ne boš res top 10 pik, ker pač Američani so glupi in kar naenkrat ne izberajo več takega igralca med top 10, boš pa mogoče imel srečo, da boš prišel v ekipo, v kjeri boš takoj lahko legitimen kandidat za playoff, igral boljše tekme, mogoče bo to bolj urejeno okolje, ko pa je, ne vem, Detroit, v katerega pride Nikola Topič. Stari, kde si predstavlja, da Nikola Topič pride v Detroit? Grozovito. Okay. Detroit je zelo slaba. A veš, kaj mislim izbira oziroma zelo slabo okolje za Nikola Topič. Pač katastrofa je, ne? Ja. In je škoda njegovega potencijala, o katerem smo v pretekli epizodi kar nekaj govorili. Ampak predstavlja si, da on pride, ne vem, v Golden State. Ah, druga zgodba. Ah. Ne? Pa vse v San Antonio je tudi realna možnost. Ma.
Yeah. Ampak da ima katera od teh ekip, zato glede na to, da je Bajeto malo slabši draft, ki prihaja, da ima ena ekipa muda, si reči, hočemo Topiča in pripravljeni smo ga pustiti v Evropi še za dve let, kar je znanstvena fantastika, to se je nam zgodilo. Ja, ja, ja. Ampak da bi imel en ta muda stari. Tega najverjetneje tudi noben od nas ne bi naredil. Najbrž bi bila tvoja služba pod vprašanjem. Ja. Ampak, ker tudi se vprašaš, a veš, to ni logično, da ti zbereš modela kot drugega na draftu, pa ga pa še dve leti pustiš v Evropi. Zakaj si pol vzel, zakaj si vrgu stran drugi pik? Ne? Ja, sam po drugi strani pa z nekim drugim igralcem boš, vse z njim v postaji boš najbrž lihtko vrgu dve leti stran. Ne? Če veš, kaj mislim. Ja. Mogoče boš vrgu celo prihodno stran. V tem primeru boš mogoče spet po dveh letih dobu. Mogoče. Ja. Eno vprašanje za konec. Dobro. Luka pa že, zdaj pa Luka hardcore obalo. Ah, hudo. Kako vidite NBA medijski landscape, medijsko pokrajino v prihodnosti? Se pravi, z vso to social media, z in-game reakcioni oziroma z reakcioni, ki jih dela folk, recimo tako, ki jih dela v Parigarcah, gledajo tekmo, instantne reakcije. A se vam zdi trenutno stanje, se pravi, kako trenutno gledamo Ligo NBA, se pravi, ponavad večina ljudi prek svojega kabelskega operaterja doma pred televizijo. A se vam zdi, da se bo to kmalu spremenilo in kako? Jaz mislim, da se bo to spremenil in to dokaj kmalu, to se pravi v naslednjih 10 letih, predvsem s tem VR-jem, ki bo napredoval in ki boš ti pač v, ti boš na courtside-u in boš gledal to tekmo, kar se že zdaj da gledati. Ne? Ti se daš to gor in imaš v bistvu živo sliko, kamere, 40,000 kamer, imaš posod, jaz mislim, da bo to ful napredval. Moram reči, da sem toliko, pa nam rekel skeptičen ali pa zadržan do te nove tehnologije in mladeničev, ki jo odjemajo. Sem si na toku, stari. Sem na toku, stari, sam tok ni več to, ne. Tok je, tok te pogodi algoritem in ti, jaz dobivam zdaj dedek content. Dobivam mini golf, neke recepte in to je to, stari. Ja, ampak misliš, da ne zato, obstaja možnost... Zato, ker sem preveč preskrolil neke fajte med nekimi čapci in ne vem. Misliš, da ne obstaja možnost, da bi katerjo izmed socialnih omrežij, ki se tudi bori za svoj obstanek v medijski krajini, kupilo pravice za tekme Lige NBA? Jaz bom rekel, da se bo to zgodil, ampak ne v naslednjih 20 letih. Zato, ker so ljudje, ki so zdaj na položajih stari 60, 65, in preden oni guznejo, se to ne bo zgodil. Predvsem ne v ZDA. No? Jaz mislim, da družbena omrežja ne bodo sama kupila pravic. Uh-huh. Se pa lahko zgodi, da bodo v, naprimer, s pomočjo enega streamerja YouTube recimo, ja. YouTube, ki je že velik partner NBA, ko smo ja, pa oni tudi, recimo imajo, mislim, da Sunday night football imajo. Enega YouTube ni, football lahko gledaš samo na YouTube. Ja, ja. Hotel sem mogoče izpostaviti še, ne vem, Netflix, Peacock. Apple Plus, kaj kupo MLS. Take stvari, ki bi znali, ki bazirajo na internetu in bodo svoje platforme morali razširiti na podlagi tega in to bodo naredili tudi s pomočjo družbenih omrežij. In na tak način se mi zdi, da bo igra, tekma prišla slej ko prej v nekem sicer omejenem obsegu, najverjetneje tudi na social medijo. Ne bi pa rekel, da bi nek TikTok kupil NBA. Ne bo se pa zgodilo še tako hitro, sploh ne tako hitro, če sploh daj, da bi se prodalo v celoti Mm-hmm. kaj se rekel, TikToku NBA ligo oziroma pravice za prenose NBA lige, ker si tega tudi liga še, pa mislim, da se to nikoli ne bo zgodilo, ne more prevoščiti. Jaz mislim, da se bo to zgodilo enkrat, ker TV bo na neki točki umrl. Jaz pa mislim, da ne. Jaz pa mislim, da bo. TV bo, ko grejo naši starši, ko gremo mi, bo TV pod velikim vprašanjem. Jaz se pa ne strijam, da bo TV mogoče umrl. Bo TV v takem obsegu umrl, kot ja, je zdaj. TV bo umrl v smislu,
da mogoče ne bo več primarni zaslon, ampak bo rato sekundarni zaslon. Tle ja. Mogoče vidim, jaz bi rekel, da je TV že zdale sekundarni zaslon. Ne, ni. Za večino ljudi ni. Ampak za mlade, ki pa konzumirajo tudi NBA ligo, ki je roko na srce šport pogosto mlade. Nezanimiva, v smislu rednega dela, šesta minuta, druge četrtine. To lahko se malo popravim. Veliko ljudi si odpre TikTok, Instagram in tako naprej, kjer bo najbrž tudi nek content, ki bo povezan s tem, kar ti gledaš, sam bo bolj interaktiven, bolj zanimiv, bolj se boš čutil petega, ker v tekmo Detroit, Sacramento, šesti minuti druge četrtine, se ne čutiš v peto, niti približno. Zelo nezanimivo bo gledati tekmo, je pa je gledati tekmo, marsikero, je pa zelo zanimivo spremljati to, kar se pojavi na družbenih omrežjih. Ja, se pravi, ja. Izseki, ja. Neke sprdnje, izjave, ko enega malo zašamari ali pa grdo pogleda ali pa karkoli pač pestrega reaction, ja. Nek se zgodi reaction v smislu tega, kar se dogaja na igrišču. Ne? Medtem, ko jaz nikoli ne bom razzastopil ljudi, ki gledajo reactione na tekmo. Zakaj bi gledal reaction na tekmo? Ja, zato, ker je ta človek, ki ga gledaš, on je ja. Tvoj content. Pa, ni tekma, ni tvoj content. Kaj pa, če je slab tekma, ta content? Ja, očitno ni, če ti tega gledaš. Ne? Točno to. Mislim, jaz to povezujem s tem, z gamerji. Ne? Ja. Oni pa so tam v nekem kvadratku. Pa, to sem jaz čista odstari. Tega ne razumem. Oni igrajo tam, ne vem, Call of Duty, War of Lords, Far Cry, neki. War of Lords. War of Lords, Lords of League Lords. League of Legends. Neki League of Legends. Nima veze. Far Cry, kje potem? Far Cry, svaka čast, stari. In oni so pač tam v nekem kotičku in tam špila, kva me je ta headshot. No. Ker nek, Nima veze. Stari, ampak isti klinac je, če ti gledaš fuzbal tekmo in ti pač en komentira zraven. Isti klinac je. Ja. Razum to, vse se dogaja live. Ja, ti igraš igrco live. S tem, da pač neki je imaginary, no. Neki je pa real time, kar dejanski ljudje, ki igrajo. Ampak ti imaš pa dejanske ljudje, ki igrajo, so pa tam. Jaz govorim o tem, da ti ne gledaš v real time. Pazi leđa, recimo, ne? Ne gledaš kot live komentator, nekdo live komentira pa reaction daje. Ne, to se dela, stari. To se dela. Jaz govorim, da ne razumem unga, kaj po tekmi greš ti gledati reaction od nekoga, ki, ne vem. Recimo, jaz bom dal čist svoj primer. Nek Mark Woolbridge je na TikToku. To je nek diehard fan, največji geek. Model z najslabšimi forami v resnici. Ne vem, obramba je odprta kot noge prostitutke. Take fore, ma pač najslabše fore. To so fore, ki jih ti obožuješ, stari. Ne, to so najslabše fore, ki so preveč na prvo žogo. Jaz bi pravi, da mi neko... Sad ti jih obožuješ. On sigurno ne reče noge prostitutke, ne? Ja. Se pač to je Luka zdaj na cool način. Ja. Luka si ne more slabe fore prvošiti. Ampak tega bi lahko gledal, ne? Ja, njega on si ne more prevočiti slabe fore. Ti bi lahko bil NBA streamer, stari moj. No, ampak če bi ti komentiral pa... na tak način NBA tekme, stari, jaz sem to tam. To je zlata jama. Jaz sem naročen za ta kanal, pa še un dolarček stiskam za donacijo zraven, stari. Donaton. No, ampak to je nek model, ki je diehard fan Manchester Uniteda in men ga ponuja sam zato, ker pač Manchester United v tej sezoni igra katastrofalno in mi je sam pač smešen gledati nekoga karenta. In je pač ko nek... Pa očaloma, ampak je prav tak... what is this? Fucking hell, bollocks, neki. Pač prbija. In meni je to pa sam zanimivo gledati. Ampak, stari, to, jaz potekmi, če grem na toka, stari, jaz ga dobim. Mislim, sicer mi ga algoritem ven rukne, ne bi ga zdaj poiskal. No. Njegova, ampak, stari, to ti rukne ven. In jaz to pogledam, zato, ker je zanimiv. Ja. Ker hočeš videti njega konc koncev, itak. Vemo vsi, mislim, imamo prijatelje, ki so Manchester United fani in letos jim ne gre. In stari, jaz naslednji dan, ko prijem, ne vem, v službo ali pa, ko se dobim s kolegom, kva pa ta United? Ampak jaz nisem v tem smislu, da bi ga zdaj drkal, United, slabo vam gre. Mene sem pa res zanima, kaj se človek misli o tem. Ampak brez neke ljudje, olepšave. Tako. Jaz se čist strinjam, to je zanimiv content, ker je smešen. In pač to ljudje gledajo. Ampak če se moraš ti na koncu odločiti, jaz dam na izbiro, ali ohraniš tekmo na TV-ju, ali ohraniš sem ta content. Kaj izbereš? Mislim, najbrž... Lažje je izbrati sam content, ne?
Ker se pravi, bi se od time consuming, ne? Ampak ti bi Pocenija se odpovedal gledanju športa. Ključne stvari izveš. Ja. Ampak ti bi se odpovedal gledanju tekme s tem. Ja. Govorim v primeru, da se da športa na TV-ju več ni po tem takem. No, mislim, stari, ti moraš tudi se zavejati, da v Sloveniji je po mojem 50% ljudi od stotih, ki gledajo Ligo NBA, 50% ljudi živi in dobiva informacije na highlightsih in na seveda, Twitterju seveda. In na TikToku. Nihče ne gleda, mislim, 50% ljudi gleda tekme. Pa se to je logično. Meni je zanimivo, kar se dogaja okoli. 10% živo, pa 40% v zamiku. Pa seveda, ja, če jih moraš gledati tekmo po noči, se je malo debilo, ki bi se zbujali no, po noči. Stari, mi smo klena, ajde, rafli 50-50. To se pravi, jaz ti ne znam povedati, koliko imam kolegov, ki se z mano, mislim, s katerim imamo mogoče edino skupno točko, je ta basket. In ko se vidimo, o, pa mi vsi, o, kaj pa ta basket, pa meni tak fucking izriti štrli ta basket, ki gre na živce v resnic, ne. Ampak se vsi pač, ok, še cini, komentator, arena, ja, ki gor dol, kaj pa ta Luka, ne. Ja. Pa gremo. Super, gremo. Ampak to so ljudje, ja, sem gledal highlighte, stari 46 pik, pa 10 asistenc, 9 skokov. Drugač ljudje je ena informacija, ne, highlighti ful lažejo. Mislim, niso reprezentativen. Tako. Treba je kakšen podatek še zadej. Highlighti so fake news. Stari. Oziroma, treba si na vsake toku gledati kakšno tekme. NBA celo. Liga fantastično ja. Dela highlighte, sploh une minuto pa pol dolge, ker dajo dejansko zgleda, kada je bila dobra tekma, a vse, kar je bilo zanimivega, je tam noter v eni minuti ja, pa pol. Ja, ja. Pa tekma ta je 3 ure. Da. Dobro, smo zaključili. Matija, kaj pa ti misliš, kako se bo zadeva? Ne, ne. Se popolnoma strinjam z vama, ampak ja, verjetno bo televizija na neki točki postala malo bolj sekundaren zaslon, kot je trenutno. In da bo kontent, ki bo poleg televizije, bo ta, ki bo gradil občinstvo. To pa mislim, da se že dogaja. Ja, se, ja, sam mislim, da je na zelo neki začetni stopni. Hm. Jaz bi rekel, da je ta predvsem in-game. Predvsem ja, in-game. In-game. Ja, okay, kar se okay, zran okay, dogaja, okay, social, pa to, ampak NBA ima težavo že zdaj. Ko se bo zgleda dogaja? Ko se bo res zgleda dogaja? A, v kozarc noter, a? NBA ima težavo že zdaj izgledanost, ne? Pač skos manj folka gleda NBA. Tako da pač nekaj se bo očitno dogajal, tudi, veš, NBA bo mogel te pravice vsem prodati. Na nek način bodo to mogli dobro prodati in hkrati bo mogla stvar ostati zanimiva. Drži. Delno rešito so tu tudi sigurno streameri. Dobro. Dobro, Luka. Srečno Kako se vidimo čez 14 dni. Iza ovinka skozi. Dobro. Dobro. Sem še to manjka. Sem še to manjka. Dobro. Dobro. A smo? To je naša nova šalca. Kuzminska zdajo rukanjo gor. Kupati jo še ne morete. Se bo pa to zgodilo kaj kmalo. Nekaj stvari moramo, nekaj formalnosti moramo še opraviti. Ja. Potem bo stvar gor in tej šalčki se bo pridružilo še marsikaj zanimivega. Dobro! Dobro! Srečno!